Lepo pozdravljeni na študijskem srečanju, ki ga posvečamo malo poznanemu protagonistu naše polpretekle zgodovine. Ernest Jazbec, domoljub zunaj kalupov. Ta je naslov, ki smo ga dali našemu srečanju, ki ga prirejajo štiri organizacije, in sicer Goriška Mohorjeva družba, Ljubljanski študijski center za narodno spravo in pa Kroška za družbena vprašanja iz Trsta in Gorice, Virgil Šček in Anton Gregorčič. To srečanje bo se oblikovalo 7 sogovornikov, ki bo osvetlilo lik tega graditelja slovenstva, pa tudi obdobje in pa kontekst, v katerem je deloval in izgubil tudi življenje. Predam besedo Martinu Breclju, ki bo spregovoril eno uvodno misel v imenu pripravljalnega odbora, pa bi se rada spomnila drugega pomembnega graditelja slovenstva, ki smo ga včeraj izgubili, in to je David Tasič, ki je odigral bistveno in pomembno vlogo v tistih ključnih dneh in letih slovenske pomladi in je umrl včeraj ponoči v komaj 58. letu starosti. Sedaj pa Martin Brecelj, prosim, beseda je tvoja za uvodno misel pred tem začetkom srečanja. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Še posebej, da bi rad pozdravil vse sorodnike, Ernesta Jazbeca. Ernest Jazbec je bil sin Krasa. Rodil se je 16. aprila 1913 v Svetem Tihonu v kmečki družini. V osnovni šoli v domačem kraju je študij nadaljeval v malem semenišču, potem v bogoslovnem semenišču v Gorici. Iz te ustanove je bil dvakrat izključen, dokončno leta 1936, in to predvsem zaradi vihravega izražanja svojega narodnega čutenja. Jazbec je nato študiral na Univerzi v Padovi in tam diplomiral najprej iz prava leta 1940, naposled pa še iz političnih ved leta 1943. Med študijem se je začel politično dejstvovati v vrstah tajne krščansko-socialne organizacije. Je pristaš besednjakove iz Čekove struje, ki se je po izbruhu druge svetovne vojne skupno z nekaterimi vodilnimi primorskimi liberalci zauzemala za narodno edinost, se pravi za vse slovensko narodno osvobodilno gibanje. Na tej osnovi so zagovorniki narodne edinosti na to v različnih oblikah zavračali sodelovanje bodisi z okupatorjem, bodisi s komunistično revolucijo, zaradi česar se jih je prijelo ime Goriška oziroma Primorska sredina. Italijanske varnostne sile so Jazbeca nadzirale kot antifašista in Ščekovega privrženca. Oktobra 1942 so ga iz političnih razlogov aretirale, 1. novembra istega leta zaprla v Goriško kaznilnico, v kateri je ostal do kapitulacije Italije septembra leta 1943. Po izpustitvi zapora se je Jazbec javil pri partizanih na Krasu, a je med njimi ostal le krajši čas. Jeseni 1943 je skupno s sredinsko usmerjenimi katoličani in liberalci začel delovati v Gorici in v Trstu. Zauzemal se je predvsem za obnovo slovenskega kulturnega šolskega življenja z namenom, da bi primorski kraj s Trstom in Gorico na čelu znova pridobili slovenski vides, tako da bi jih po porazu nacifašizma lažje priključili Jugoslaviji. Sodeloval je tudi s četniško in pro-britansko usmerjenimi obveščevalnimi mrežami. Italijanska policija pod nemško komando ga je julija 1944. Aretirala in za krajši čas zaprla. Oktobra istega leta pa je bil ponovno zaprt
in deportiran v taborišče Mauthausen. Maja 1945 je doživel osvoboditev iz podružnice Melk in je bil premeščen tako v Ebensee. Domov je pisal, da se vrača, a domači ga niso nikoli dočakali. S današnjim srečanjem, študijskim srečanjem, želimo prispevati k boljšemu poznavanju doktorja Ernesta Jazbeca in njegovega časa, saj gre za pomembne strani iz naše preteklosti. Ne nazadnje želimo opozoriti na dejstvo, da je Jazbec v slovenskem in širšem zgodovinskem spominu dokaj slabo zapisan. Na tem posvetu bi radi pojasnili, odkot te negativne ocene in v kolikšni meri si jih je Ernest Jazbec res zaslužil. Vse kaže, da ni bilo prijaznega značaja. To je mogoče razbrati že iz njegovih mladostnih dnevniških zapiskov. Nekateri znani dogodki v njegovem življenju ga rišejo kot človeka iz enega kosa. Na teptanje dostojanstva slovenskega jezika je leta 1935 reagiral na primer tako, da je zvrat in sosten oziroma zidov goriškega semenišča odstranjeval zgolj enojezične italijanske napise, s čimer si je nakopal izključitev. Podobno v letih 43 in 44 med obnavljanjem slovenskega šolstva na Tržaškem iz šolskih stavb lastnoročno odstranjeval table z italijanskimi napisi skuolo. Pisatelj Boris Pahor ga je v literarnem liku Poldeta Lisjaka v romanu Zatemnitev upodobil kot človeka trdega in ostrega značaja. Nekdani povjerenik za slovensko šolstvo na Tržaškem pri Slovenskem narodnem varnostnem zboru, profesor Alojzij Grzinič, je o njem zapisal, da je deloval primerno, odločno, a premalo previdno in preveč ukazovanje. Seveda pa gredo opaske na njegov račun veliko dlje od njegovih značajskih potesij. Posebno temno senco je na Jazbečev lik vrgla tožba iz krovov OF, češ da je bil vpleten v umor dr. Stanka Vuka, njegove žene Danice Tomažič in njunega gosta dr. Draga Zajca 10. marca leta 1944 v Rosetjevi ulici v Trstu. To obtožbo so po vojni obudili in razširili razni pisci in tudi ugledni pisatelji, kot je bil Fulvio Tovica. O tem bom obsežno govoril pozneje, zato bi uvodoma povedal le, da se je Jazbec v tem primeru zgodila huda krivica. Toda pri OF in še zlasti pri njenem komunističnem vodstvu je bil Jazbec že prej negativno zapisan in celo obsojen na smrt. V nekem poročilu pokrajinskemu komiteju Komunistične partije Slovenije za Primorsko, datiranem v Trstu 27. januarja 1944, lahko beremo. Zadnje čase se opaža vpliv goriške sredine. Glavni sredinski eksponent v Trstu je dr. Jazbec. Organizira meddržaško inteligenco slovenske tečaje. Naše organizacije so s političnim delom že parkrat te tečaje razbile, toda kljub temu še ni prenehal provaliti. Vosu smo dali nalogo, da ga čim prej naložijo na vos, spravi, da ga likvidirajo. To je najbrž ena prvih formulacij tiste politične obsodbe Ernesta Jazbeca, ki je potem do danes marsikje obveljala. Še pred kratkim je bil Jazbec, govorim zadnji mesec, je bil v neki Jazbec v neki tržaški zgodovinski reviji, sicer italijanski, v navedku omenjen kot znani hudodelec. Noto delinquente v italijanščini. A v čem naj bi bilo njegovo hudodelstvo?
očitno v tem, da ni deloval znotraj OF, ter da je iskal tretjo pot med komunistično revolucijo in sodelovanjem z okupatorjem. Povsem razvrednotena je dejavnost, zaradi katerega je fašistična policija preganjala in zaprla in zaradi katere so ga nemški okupatori dvakrat zaprli in naposled deportirali v koncentracijsko taborišče. Tu ne gre le za Jazbeca, temveč za tako imenovano goriško oziroma primorsko sredino, pa tudi za tajno krščansko socialno organizacijo, iz katere je ta sredina v veliki meri izhajala. Pojav te sredine opozarja, da se predvojni antifašizem na Primorskem med drugo svetovno vojno ni preprosto zlil v OF in v njej dosegel vrhunec, kako se večkrat sliši. Nastala je zareza, ki je očitna tudi v odnosih med organizacijo TIGR in OF. To zarezo pa je ustvarila komunistična monopolizacija narodno-osvobodilnega gibanja. Pri podajanju vrednostnih sodb se smemo in moramo vprašati, ali je bila ta monopolizacija upravičena, pa tudi, ali so bila etično sprejemljiva sredstva, s katerimi se je udejanjala. Se je primorska sredina smela upirati. Ob vsem tem ni brez pomena, da so komunisti res pregazili narodno-osvobodilno gibanje na slovenskem med drugo svetovno vojno, a da njihova prevlada ni bila dokončna, saj je tudi ta oblika totalitarizma pred 30 leti zgodovinsko propadla. Očitno pa je preživel marsikateri z njo povezan zgodovinski krug. Na današnjem študijskem srečanju seveda ne bomo prvič trčili ob takšno vprašanje. Če se omejim na novejše zgodovinsko preučevanje primorske sredine, naj omenim vsaj dve deli. In sicer delo Egona Pelikana, tajno delovanje primorske duhovščine pod fašizmom iz leta 2002 in Miroslav Cencič, primorska sredina v primežu bratomorne vojne iz leta 2011. Moral bi omeniti še marsikatero delo o Engelbertu Besednjaku in o Virgilu Ščeku, ki sta bila med vodilnimi predstavniki te politične skupine, a bi šel predaleč. Danes si bomo nakazano vprašanja zastavljali o primeru Ernesta Jazbeca, ki je bil izmed sredincev nekoliko manj izstopajoča figura, a kljub temu vredna spomina, kar se da poštenega. Hvala, toliko za ovo. Zahvaljujem se Martinu Breclju za ta razčlenjen uvod. Naše študijsko srečanje pa bomo začeli s pričevanjem. Majda Jazbec Maček je Ernestova nečakinja in nam bo spregovorila o svojih spominih na strica, posredovala tudi spomine najbližjih, pa tudi vaščanov. Več bomo izvedeli tudi o družini, v kateri je odraščal, pa tudi po času, v katerem je živel. Prosim. Ja, tako, kot ptič Feniks so vstajali spomini iz pepela mojega otroštva, ki sem ga preživela v rojstni hiši Ernesta Jazbeca v Svetem, o katerem bo danes tu potekal pogovor. Ernest je 11. otrok Ivane Kavčič in Vincenca Jazbeca. Rojen je bil leta 1913, v času tik pred prvo svetovno vojno. Doživel je fašizem, nacizem in komunistično revolucijo.
Ostal je zvest krščanstvu in slovenstvu, vse to je bilo trdo koreninjeno v njegovi družini očeta Vincenca, ki je bil velik domoljub z avstrijskim načinom mišljenja, močan karakter, župan občine Komen. V takem duhu je vzgajal svoje otroke in tudi vnuke. Iz njegovih dnevnikov izvemo, da je bila velika želja staršev, da ga pošljejo študirati za duhovnika. Ernest je v semenišču veliko razmišljal. Ob smrti knezoškofa Frančiška Borje leta 1931 je bil imenovan za apostolskega vizitatorja monsignor Sirotič. Zelo politkast in nevaren mož za Slovence, zapiše Ernest. V nagovoru gojencem je leta 1932 povedal, da je semenišče ustvarjeno samo za duhovnike in kdor nima namena postati duhovnik, je kruh v bojih. Ernest v dnevnik zapiše svoje mnenje, da se monsignor Sirotič boji, da bi se zredil v semenišču tudi kak dober slovenski laik, ki bi znal kaj pomagati bornemu slovenskemu ljudstvu. V malem semenišču v Gorici je končal nižjo in višjo gimnazijo, odločil se za študij prava, tega si doma ni upal povedati, podporo je našel pri duhovniku Kozani. Študij je končal v Padovi leta 1941 in odprl odvetniško pisarno v Gorici in kasneje v Trstu. Ernestovi bratje so sprejemali ideje Tigra. Že leta 1927 je Ernestov brat Ludvik, učitelj, zaradi preteče aretacije se umaknil v kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Leta 1929 je za njim odšel brat Bernard. Najstarejši Jože je odšel v Ameriko. Sestra Meri, učiteljica, je ostala v kraljevini. V semeniških dnevnikih Ernest piše, da mu je hudo, ker so morali oditi v mrzlo tujino. Ernestov brat Leopold je bil leta 1942 že v zaporu v Gradiški, ker je obesil slovensko zastavo v zvonik Komenske cerkve. Jeseni 1942 je bil v Komnu aretiran Ernest in odpeljan v zapor v Gorico. Spomladi leta 1943 sem s teto Nino Ernesta obiskala v zaporu. Prišel je iz celice, se naslonil na podboj vrat in se pogovarjal s svojo sestro. Ta spomin me je bodril v raziskovanje Ernestovega življenja. Stara sem bila 5 let. 8. septembra leta 1943 je Italija kapitulirala. Takrat so se v Komnu oglasili zvočniki in na ves glas prepevali Avanti popolo. Naslednje jutro sem prišla v kuhinjo in sem slišala, bafuna ni več, pa tudi škvarčo so odpeljali v Kraško brezno pod Preserjem. Aktivisti so poškodovali šolo in v njej upustošili učiteljsko stanovanje. V tem času so popisali Ernestovo hišo s parolami Smrt fašistom, smrt Beligardi. Nono Vincent je pred Kaluno rekel, kdor je stene popisal, naj jih še očisti. Mladinke so zapnem napise prepleskale. 10. septembra 1943 leta je bil Ernest izpuščen iz zapora v Gorici in je prišel domov. Na hitro se je odpravil k Mihajlom, zaselek nad Škrbino. Tam je bilo neke vrste partizansko sodišče. Vrnil se je z bratrancem, ki so ga prejšnji dan ugrabili doma, in s semenišnikom Franjem Godničem doma iz Komna. Nekaj dni sta se skrivala v Seniku. Franjo in Ernest sta šla v Trst. Pred odhodom je Ernest moji mami zaupal, da pri Mihajlih ni zanj. Mama je hodila v Trst, na avtobusno postajo je prišel Ernest in je rekel, odpelji otroke na dom v Branico, če bodo kaj sitnarili. Julija 1944 leta je umrla Ernestova mama Ivanka,
Ernestov brat Bernard, ki je prišel iz po kapitulaciji Italije domov, je priskrbel krsto. Kasneje sem izvedela, da je Ernest v krsti iz Trsta poslal domov šopek rdečih nageljnov, povezanih s trakom barva slovenske zastave in dnevnike. Pred Kaluno se je ustavil tovornjak. Naj so stopali vaščani zastavami, cvetjem in vzklikali, gremo v Trst. Bil je 1. maj leta 1945. Že 2. maja je prišlo Ernestovo pismo, da prihaja domov. Po vasi se je slišalo, če pride Ernest domov, nono Vincenc ne bo ostal živ. Pri hiši je bilo moreče vzdušje, saj smo čakali vrnitev Ernesta. Vrnila sta se Leopold in oče Cene, Ernesta pa ni bilo. V tej času sem videla prihajati k teti Nini osebe, ki so jo spraševale o Ernestu. Zaživeli smo v coni A. Spet smo obiskovali sorodnike, prijatelje in znance v Trstu in Gorici. Nono Vincenc je pokojni ženi Ivani postavil na grobnik. Zapisal je imena vseh umrlih otrok in Ernesta, ki naj mi domnevno umrl v taborišču Ebenze. Po očetovi smrti smo postavili nov spomenik in starega zavrgli. Mami je bilo zaradi tega do konca življenja hudo, ker so bila opuščena imena otrok in Ernesta. Leta 1949 je Nono Vincenc zbolel za pljučnico in 1. septembra umrl. Domačijo je podedoval moj oče Cene. Domov so prihajali na obisk Ernestove sestre z družinami. Bilo nas je vedno veliko v hiši. Spali smo v Ernestovi sobi, ker je bila omara s knjigami in njemu ljubimi stvarmi. Nečaki smo stvari ogledovali, prebirali in raznašali. Nihče nas ni opozarjal na vrednost in pomen te zapuščine. Doma so bile kaotične razmere. Starši so želeli, da grem šole in s 15 leti sem leta 53 odšla. Domov sem prihajala le med počitnicami. Na enem od obiskov v 70-ih letih mi je starejši brat pokazal črne bukve in rekel, poglej, kaj tu piše o Ernestu. Vzela sem v roke in prebrala. Zločinski doktor Ernest Jazbec je pripeljal urico Rosetti morilce, ki so morili Stanka Vuka, ženo Danico in doktor Draga Zajca. To je pisal partizanski pisatelj Jože Vidic. Knjigo je verjetno prinesla v hišo Ernestova sestra, Nina, in jo pokazala bratom in sestram. Te strašne besede so vso družino zelo prizadele in zaznamovale. Z osamosvojitvijo države Slovenije smo dobili demokracijo, svobodo govora in tiska. V javnost so prihajale vesti o medvojnih in povojnih zamolčanih dogodkih. Začela sem zbirati članke in knjige, katerih vsebina se je dotikala Ernesta. Medvojni vosovec Zdenko Zavadlav je v Trstu katoliškem glasu že 9. maja leta 1991 napisal, da je vos delal atentat na Ernesta že novembra leta 1943 v Gorici. Članek sem našla v knjižnici Zavoda svetega Stanislava v Šentvidu. Po naključju sem srečala gospoda Jovanča, ki je bil v semenišču v Gorici Ernestov vzgojitelj. Vprašala sem ga, kaj ve o njem. Odgovoril je, zgodovina še ni vsega povedala in nič več. Boris Pahor je že v letu 1975 napisal roman Zatemnitev, ker pod psevdonimom Paul de Lisiak vidi Ernesta kot glavo egipčanskega boga Hora s sokoljim kljunom. Z Ernestom se je srečal jeseni 1943 v Trstu v trgovini s kmečkim orodjem. V romanu Labirint, ki je šel leta 1984, ja, pa ugotavlja, da so najboljši odšli Mija, Danica, Darko Ličen, Stanko Vuk, Paul de Lisiak, Ernest in drugi. Po čigavem izboru so odšli, sedaj moramo tisti, ki smo ostali, ostati in se boriti za svoj slovenski obstoj.
Vilfan je v časopisu Kmečki glas takoj po trojnem umoru spomladi 1944 napisal članek, v katerem je med drugim zapisal: kupljeni hlapec, okupatorja, prosuli organizator, laži slovenskih šol, izdajalec, dr. Jazbec še pred kratkim grozil dr. Vuku s smrtjo. Sedaj je s pomočjo gestapa svojo grožnjo tudi izvršil. Pokrajinski odbor Osvobodilne fronte za Primorsko Slovenijo je natiskal letak Primorci, ki so ga trosili po Trstu v tistem času in še po vojni. To mi je povedala takratna gimnazijka v Trstu Majda Colja Kompan, ki živi v Ljubljani in je prisotna. Fulvio Tomica je v knjigi Mladoporočenca z ulici Roseti, prva izdaja, Ernesta opisal kot pravega krašovca, moža iz celega, da se je tlačeno ljudstvo raje obračalo nanj kot na sveto pismo. Miran Košuta je v eseju Krpanova sol leta 1296 še vedno podpiral Vilfanovo razlago zločina ulici Roseti, podobno tudi v spremni besedi k drugi dopolni izdaji romana 2013 dodatno zapiše: osumljeni se je maja 1945 izognil sodbi, izginil je neznano kam, zločinec si je sodil sam. Zgodovinar Emil Cesar je zapisal esej z naslovom Umolkni je trs, izšel je v reviji Borec 2011, ker pravi, da je bil Ernest eden od treh morilcev. Cesarjev esej je v reviji Demokracija razčlenil novinar Ivo Žadela. Objavil je Ernestovo sliko in povedal, da Ernest ni bil kar tako. Drago Pahor, sošolec Ernestovega brata Ludvika, na učiteljišču v Tolminu je v 70-ih letih pisal o nastajanju slovenskega šolstva na Tržaškem letih 43-45 in Ernesta uvrstil med sodelavce gestapa. Njegov sin Samo je tudi želel kaj več vedeti o Ernestovem šolstvu in je spraševal gospoda Alojzija Geržiniča, ki je živel v Argentini. Spraševala sem ljudi, ki so Ernesta poznali. Mamina sestra mi je povedala, da je Ernest s kolesom prišel k njim v Branico, ko je bil na poti v Šempit k Premrlovim. To je bilo spomladi leta 1942, ko je bila na Janka razpisana italijanska tiralica. Jankova sestra Radoslava je raziskovala življenje svojega brata in v knjigi spomini na brata Vojka, ki je šla v Trstu in je bila pri nas prepovedana, zapisala, da je žal za vsakega drugačnega mislečega Slovenca, ki so ga pospravili, saj bi vsak lahko naredil še kaj koristnega za naš narod. Morda je mislila tudi na Ernesta. Veliko mi je o Ernestu povedala sestriča Nada v Mirnu, spraševala sem jo tudi o Stanku Vuku, saj sem veliko njegove literature prebrala in mi je segala globoko v srce. Vaščanka Ivanka, Ernestova sestrična, mi je rada pripovedovala, kako je Ernest pripeljal iz semenišča sošolce, ki so na borjaču prepevali slovenske narodne pesmi. Sosedje so petje z veseljem poslušali. Povedala pa je tudi, da je videla leta 1940 Ernesta prihajati k Anici Črne, vzgojiteljici pri Uršulinkah v Gorici. Tam je bila Ivanka takrat v šoli. Nastajalo je vse več tiskanih del, ki so raziskovala komunistične zločine, vse več ljudi je bilo pripravljeno povedati, kar jim je ležalo na duši. V Ljubljani sem srečala vaščanko, pozdravili sva se in ob kavi obujali spomine, ki sva jih preživeli v rojstni vasi. Povedala se mi, da raziskujem Ernestovo življenje in mi je začela pripovedovati, kaj je ona doživela v svetem. Pove, da so v mesecu maju 1945 pri njih se zbirali borci. Eden je držal v roki pištolo in kričal, vse bom pobil, vse bom pobil. Njena mama in mamina sestra sta morali nositi vodo v Majno v bližini Brezna in izpirati kri. Povedala je še, da je nekdo še v letu 1946 v svetem ustrelil zeta temu Rafaelu Pahorju, ker je bil Italijan.
povedale tudi, kako je Albert Gruden spravil njenega moža v zapor, ker je bil zdravnik v Dutovjah. Spomnila sem se Ernestovih zvezkov z rdečimi platnicami, ki jih je poslal iz Trsta v Krsti. Razmislila sem, da jih Ernestova sestra Nina, ki jih hranila doma, pred smrtjo dala v zanesljive roke. Takrat so živeli Ernestove sestre, Mary, Kati, brat Bernard. Gotovo jih je izročila enemu od njih. Bolelo mu je, da nisem že prej poizvedovala o Ernestu, ko so bili še živi, poiskala sem bratrance in sestrične. Obiskala sem Bernardovega sina Dušana v Nabrežini. Najprej sem ga vprašala po dnevniki. Nikoli nič videl, nič slišal, tudi Ernestu mu oče ni nič pripovedoval. Spomnil pa se ga je leta 1937, po smrti Ernestovega brata Ludvika, je prišel sorodniki na obisk iz Novega mesta. Po vojni se vrnil z mamo, ko so bili na Borjaču že oklepniki in tovornjaki zavezniške vojaške uprave. Družil se je z otroki, ki so pobirali patrone in jih nosili na Majno. Nekaj je slišal tudi o Ernestu. Saj smo ga čakali, da se vrne, a ga ni bilo. Na ušesa mu je prišlo, če se vrne Ernest, ne bo ostal živ Vincent Snono. Obiskala sem sestrično Majdo, hčerko Ernestove sestre Meri. Spet sem začela z dnevniki, ker je po mamini smrti pospravljala hišo. Nič ni videla, nič slišala, niti ni vedela, kaj želim od nje. Povedala je, da je mama veliko pripovedovala o Ernestu. Mama je žalovala za njim in mi vsi z njo. Prišel je iz taborišča in smo mislili, da ga bomo videli, potem pa je izginil, vsem nam je bil zgled. Po samosvojitvi se je mama v svetem zanimala za njega, spraševala je vaščane, pa so ji rekli, da še ni čas, da bi o tem govorili. Tako nič ne vemo o njem in kje je njegov grob. Njen brat Damjan mi je poslal Ernestove semeniške dnevnike, ki jih je našel na podstrešju družinske hiše v Ljubljani in zapisal, tudi jaz raziskujem izginotje najinega strica Ernesta. Čeprav je danes že znano, kako je končal mlado življenje. Obiskala sem Brankota, sina Ernestove sestre Katice v Kopru, ker sem še vedno upala, da najdem dnevnike. Branko je pregledal očetovo in mamino zapuščino in našel ničesar. Mama je večkrat govorila o pokojnem bratu Ernestu, da jo boli, da mu komunisti očitajo povezano z gestapom, da je kriv smrti Stanka in Vuka, žene Danice in drugega Draga Zajca. Da je Ernest v začetku maja domačin sporočil, da se vrača. Zvedeli so, da je prišel v Gorico, na poti iz Gorice so ga likvidirali. Tudi sestrična Milenca, hči Ernestovega brata Ludvika, je ohranila dekliški priimek Jazbec. Mi je povedala, da njena mama Štefi večkrat omenila Ernesta, imela je v lepem spominu, da je spoštljiv in razgledan poštenjak. Pomislila sem, da je Nina dnevnike morda vnesla v župnišče v Komnu, ker je bil župnik Franc Krapež. Novi župnik ni našel ničesar in mi je svetoval arhiv v Novi Gorici. Tam sem našla zapisnik sestanka na Otlici septembra 1937, ker so razpravljali o izobraževanju dijakov. Nepovabljena sta prišla tudi Stanko Vuk in Ernest Jazbec. Ernest je dobil zadolžitev, da je treba poživiti delo z mladimi, bodočimi izobraženci. Pri tem delu mu je pomagal duhovnik Vrigilij Ček. Ernest pa je dobro se poznal tudi z Milko Matičetevom iz Koprive. Obiskala sem še sestro Marto, ki je tudi videla rdeče dnevnike. Prijateljevala je sosedo med vojno aktivistko. Ostarela je živela v domu upokojencev in je povedala stvari, ki jih prej ni govorila. Povedala je, Ernesta so Nemci aretirali v Trstu skritega v omari v stanovanju Karline, ki je bila v mladosti naša soseda v svetem. Maja 1945 je prišlo na vaške odbornike vprašanje, kaj storiti z Jazbecem. Odgovorili so, da ga ne rabijo, da naj ga dajo kamor hočejo. Moj oče Cene se je vrnil iz angloameriškega ujetništva šele zadnji dni oktobra 1945. Takoj so po njih prišli miličniki in ga odpeljali. Takrat so se zbrali aktivistke in so s protestom dosegli, da se je po treh dneh vrnil domov.
Imeli so namen vso družino odstraniti, pustili naj bi le mamo Marico z otroki. Iz vsega mojega raziskovanja o življenju in delu Ernesta sem primeševala tudi o datumih in krajih njegove smrti. Iz taborišča arhiva Mauthausen smo prejeli dne 25. maja 2018 sporočilo, da je bil v taborišču Ebenze osvobojen in se je vračal s skupino jugoslovanskih taboriščnikov in da bodo veseli, če jim sporočimo njegovo nadaljno usodo. Soseda mi je v zadnjem pogovoru povedala misel, zločincev nikoli ne išči daleč od doma. Danes v Ernestovi rojstni hiši stanuje njegov pranečak Andrej z ženo Natašo. Zaupala sta mi, da bi Ernestu na pokopališču postavila nagrobnik epitaf. Leta 2015 je bil postavljen. Dnevniki, ki sem jih dobila, obsegajo obdobje od leta 28 do 37, ko je bil v semenišču v Gorici. Na platnice prvega zvezka napiše: pusti pri miru, to moje se reči, naj nič te ne skrbi, ne vtikaj tvojih se moči. O branju dnevnika sem spoznala, kako je Ernest rasel v zrelega domoljuba, ki mu ni bilo težko delati za dobro svojega naroda. No, novinar Ivan Žajdela se ni motil, ko je zapisal: Ernest ni kar tako. Vsa njegova učna leta so izpolnjena z bojem za enakopravnost slovenskega jezika z italijanskim, za pravico do slovenskega kulturnega življenja, za spoštovanje Slovencev kot naroda. Kot pravnik je poznal in spoštoval mednarodno pravo, pričakoval je, da se bodo zaradi sodelovanja italijanske vlade s silami osi spremenile meje. Zato se je vse skozi trudil za dvig slovenstva, da bi po končani vojni na pogajanjih o mejah lažje dosegli združitev slovenskega etničnega ozemlja. Pri tem je želel sodelovati, zato je hitel domov. Za Ernestom so ostale fotografije nečakov, prijateljev iz Trsta, sosedov, diploma in semeniški dnevniki. So se pa razpisali politiki, borci, novinarji, pesniki, zgodovinarji, pisatelji, v arhivih se pa le malo najde. Naj izrazim željo sorodnikov, da bi tudi drugače misleči prepoznali, kje je resnica in se spopadli z besedami laži, ki so padale na Ernestovo družino. Najlepša hvala, gospa Jazbec, za tako osebno, občuteno, pa tudi dokumentirano pričevanje o stricu in o dokumentih o njem. Omenjeni so bili dnevniški zapiski, o tem bo spregovoril naslednji predavatelj. Kot znano in kot je bilo rečeno, je Ernest Jazbec pisal dnevniške zapiske za časa, ko je bil dijak v malem semenišču v Gorici, pa tudi ko je bil študent pravne fakultete v Padovi. To gradivo je preučil zgodovinar Renato Podbersič, izvedenec za mnogo tira področja, od prve svetovne vojne do zgodovine judovstva na Slovenskem, predvsem pa raziskovalec manj priljubljenih tematik med slovenskimi matičnimi zgodovinarji, kaj še primorskimi. Renato je tudi urednik, avtor številnih monografij, znanstvenih člankov in urednik znanstvene revije Dileme. Prosim. Hvala lepa za besedo. Pozdravljeni gospe in gospodje. Nekako težko se spravim k predstavitvi svojega referata, zlasti po tem emocionalnem uvodu, doživetem osebnem, ki ga je predstavila gospa Majda, ki je tudi ena od pobudnic tega današnjega srečanja, tega še morda nismo povedali, ampak njena zasluga je, da smo se tam zbrali, ali predvsem njeno dolgoletno prigovarjanje. In z tega mesta je tudi izražam hvaležnost, da preko nečakov, pranečakov, sem uspel priti do teh dnevnikov, ki so zelo zanimivi, pokrivajo desetletno razdobje med 1928 in 1938. Bili so že omenjeni v vaši oziroma
predstavitvi gospe Majde, pa zdaj je čas, da se z njimi tudi ostali bolj pobliže seznanimo. Ko sem dnevnike prebiral in se z njimi pogovarjal s kolegi, s Martinom Breclem, Ivom Jevnikarjem Pašekom, nekako smo prišli do spoznanja, recimo temu tako, da ti dnevniki niso za objavo. To je intimna izpoved mladega dijaka, poznaje študenta, ki je pisal zase in je želel, da tako ostane. So preveč osebni, preveč intimni, preveč iskanje mladega človeka, ki se išče v prostoru in času odraščanja, da bi jih lahko objavili. Mislim, da sem dolžen to kot zgodovinar povedati. In ne nazadnje, pisani so z lepo, mladostno, otroško pisavo, skoraj da otroško pisavo, 15 let je imel, ko je začel pisati dnevnik. Izžrebajo prehod mladega človeka od, rekli danes, zadnjih let osnovne šole, preko njegovega odraščanja in kažejo vpliv sveta, ki se vrti pred njim, pred njegovimi očmi, njegovim srcem in kako to vpliva na odraščanje tega človeka. V tej dnevnik bomo našli marsikaj, ampak predvsem osebne izpovedi. Zgodovinarji smo veseli, ko najdemo take dnevnike. Pričakujemo epohalno predrugačenje našega vedenja. Pričakujemo kamenčke v mozaiku zgodovine, preteklosti. To iščemo. Ampak redko naletimo na tako osebni intimni zapis, njegovo izpoved, ki, še enkrat ponavljam, ni namenjena bralcem širšega kroga. Bom še enkrat ponovil, je zelo kratko, kar je gospa Majda napisala. Gre za več zvezkov rdečkaste barve, oguljenih že šolskih zvezkov na črte, smo jih vsi poznali, današnja mladina tega ne pozna več. In na enem prvih piše, pusti pri miru, to moje se reči, naj nič te ne skrbi, ne vtikaj svojih sem oči. Torej, kaj bolj jasno in decidirano povedano, da gre za privatno zadevo. Torej, dnevniki, kot je bilo rečeno, so se ohranili v družinskem arhivu in smo lahko hvaležni tisti, ki smo jih imeli priliko prebirati. Kažejo stiske mladega človeka, ki išče svoj prostor v družbi. Človek, ki je viren, mlad človek, ki je viren, ki se svoje vire ne sramuje. Fant, ki je vstopil v Goriško semenišče tudi na željo staršev, ker je hotel pridobiti izobrazbo, zelo se izpoveduje proti svojemu očetu. Torej, oče, kaj bo rekel, če jaz ne grem po tej poti? Kaj si bo oče? Mama je v drugem planu. To je nekoliko nenavadno. Oče je tisti, oče Vincenc, ki ga Ernest postavlja v tem svojem intimnem pogledu na prvo mesto. Oče Vincenc, ki je bil očitno tudi prebirajoč te dnevnike zelo virna, močna, narodno zavedna oseba, vzgojena v starem avstrijskem duhu in točno to se vidi v zapisih mladega Ernesta. Mladega Ernesta, ki ga lahko opredelimo kot velikega narodnjaka, ljubil je slovenstvo, tudi jugoslovanstvo v tistem smislu, kar je razumljivo, teda je bila to matična dežela matičnih Slovencev, kraljevina, kakršnakoli že bila, in tudi slovanstvo. Ljubil je širni svet, znanja mu nikoli ni bilo dovolj. Hlepenel je po znanju, zlasti kaj je zanimala humanistika, praktično se ne dotakne naravoslovja, tehnike se ne dotakne, zanima ga zgodovina, politologija, filozofija, pravo, boj za narodnostne pravice in pa jeziki. Naravnost hrepeni po učenju tujih jezikov. Ampak ne zaradi tega, da bi še en jezik dal na svoj nabor jezikov, ki jih je očitno poznal, ker se jih je učil tudi v semenišču, ampak jeziki, ki mu odpirajo pogled v svet. In nemščina bila na prvem mestu, razumljivo, jezik nekdanjega imperija, teda jezik Srednje Evrope,
celo imel je željo, da bi šel študirati v kakšno drugo semenišče, to je izrazil svojim predstojnikom, tudi škofu goriškemu, poznejšemu Margotiju, da bi šel študirati bodišče v Trento, pravi Trento, Trident na Južnem Tirolskem, tam bom nemškimi dijaki, kolegi prišel v stik, Milano, kozmopolitsko mesto in pa Genova. Ta tri mesta se je nekako pojavljalo v njegovih hotelih, kamor bi šel. Ko je končal maturo, ko je opravil maturo, leta 34, je bila njegova želja, da bi šel študirati neko drugo italijansko bogoslovje, ampak škof Margoti mu tega pač ni želel, ni mogel uslišati. Torej, to so te prednice, ki kažejo tega človeka, ki je recimo leta 34 pri domačih dosegel, da so eno poletje v Svetem prikomnu na domačiji gostili enega mlajšega dijaka iz Avstrije, ki je prišel na njihov dom, kmečki dom, samo zato, da je z mladim Ernestom lahko komuniciral v nemščini. In to Ernest lepo popiše, izrazi hvaležnost družini, ki ga je poslala, ki mu je zaupala, ki jim je zaupala, da so mladega fanta, mlajšega očitno, pustili, da je prišel na kmečko podeželsko kraško področje, da bi učil konverziranje v nemščini z dijakom, takrat pardon, že pred študentom Ernestom. Kaj se vidi iz teh dnevnikov? Odraščal, oziroma pisani so bili v goriškem mestnem okolju. Ernest je začel pisati jeseni 1928, imel je 15 let. Kažejo neko zrelost odraščajočega človeka, ki je danes iz objektivnih okoliščin, da moramo pričakovati naših mladostnikov, naših sinov, naših vnukov. Očitno je bil nek drug čas, neke druge razmere takrat. Sicer je pisava res, da bolj otroška in bolj okrogla, ki se z leti spreminja, ampak kaže to hrepenenje, proč od doma, po kraški zemlji, slovenstvu, prijateljstvu in ljubezni. V ljubezni, v tistem najbolj intimnem pogledu. Je tudi fant, ki je eksperimentiral v spolnosti, če smo prav direktni, je tudi nekaj zapisal zelo, bomo rekli, platonskih, ki vendarle kažejo hrepenenje mladega fanta, ki pa vendarle ostanejo v intimi dnevnika. In morda je tudi to eden razlogov, da ta neposrednost, ta konc koncev, ta spojenost s papirjem, ki je bila v tistem času sama po sebi umevna, veliko intelektualcev, dosti več kot danes, že odraščajoči dobi je pisalo dnevnike in se na ta način izpovedovalo. No, in tam sem našel dejansko svoj drugi jaz. Zato še enkrat ponavljam, to je tisti razlog, zakaj to more ostati kot je, torej v varnem zavetju sorodnikov. Kako je on videl ljubezen? Najdemo napisano leta 1931 v enem od dnevniških zapisov. Te dnevniške zapise ni vodil vsak dan, včasih večkrat na teden, včasih vsak teden, včasih dvakrat na teden, včasih dva tedna nič. Tudi odvisno, kot je bilo čas, kot je imel čas. Ampak dajmo en zapis o ljubezni, trepenenju, kot ga mlad človek vidi, se pravi star 18 let. Huda pač je srčna rana, vse telesa udetare, ktor imajo vidno hira, tej bolezni pa ne najde človek na zdravilih. Pravijo pa tej bolezni, si ljubezen, ki se loti, največ mladih se ljudi, ga tare starca tudi izjemno. Hrepenenje sladko to je, ko po vzoru prelepote, nadčloveške dovršene, ki človeku polni dušo. Človek bi jo rad dosegel, a je nikdar ne zoseže, ta ljubezen pa ni čista, ki na drugi spol te veže. Kakor prava mora biti, a ocel je prave čiste. Naslednja tematika, ki nekako vleče nit skozi njegovo delovanje, pisanje, zapiske, je narodna zapest, slovenstvo, slovanstvo, ljubezen do naroda, odklanjanje fašističnega preganjanja in ne Italijanov. En tak paperk, ki sem ga našel leta 1931 tudi v zapiskih o kralju Matjažu, bajeslovnem slovenskem kralju, pravi Ernest Jazbec tako, kralj Matjaž. Kadar bo kralj Matjaž kraljeval, takrat bo kmetič lahko kmetoval. 18 let je bil star.
Leta 1931 je bil Ernest izključen iz semenišča, kot se je pozneje izkazalo, je bil to začasna izključitev, bil je takrat v peti gimnaziji. Začel je pisati dnevnik v tretji gimnaziji, rekli v višjih razredih osnovne šole. V peti gimnaziji, leta 1931, septembra meseca, ga je doletela vest, dosegla vest, da je izključen. In takrat zapiše, joj, že dolgo nisem pisal dnevnika. Med tem časom se naredil več potovanj. Kaj pomeni to? Hlepel je po svetu, stiku z zunanjim svetom, vse to je svoje potovanja je izlil na papir. Kaj so pomenila potovanja za tistega mladega človeka? Id iz Gorice do Baške Grape, do nemškega Ruta, kjer je bil njegov sošolc Cene. Cene je bil brat Simona Kosa, enega od usmrčenih, justificiranih po drugem rimskem, oziroma tržaškem procesu leta 1941. Njegov sošolc, tudi mlajši, in tja je pogosto šel peš iz Gorice. To je za njega potovanje. Potem potovanje na Postojnsko, potovanje v Trst. To so bila v tistih časih potovanja. Torej, zakaj iti po svetu? Ne, da bom tam neumnosti delal ali pa denar zapravljal, da bom videl tuji ljudi, se z njimi pogovarjal, srkal njihovo bližino, njihove pogovore. Skratka, neverjetno odraslost kaže ta mladi fant v teh zapiskih. Odločitev, da ga bojo izključili, mu je sporočil Eugene Valdemarin. Eugene Valdemarin je bil rektor goriškega semenišča, trda avstrijska osebnost, ker je bil včasih avstrijski vojaški kurat, znan goriški cerkvi, dokaj nenaklonjen do Ernesta, ki je kazal seveda slovenofilske ideje. In to je vidno tudi iz pisma, ki ga mu napiše, ne, v italijanščini se vidi, Ernest ga verno prepiše, Ernest se potem sprijazni, ampak že oktobra 1933 se je vrnil spet v semenišče in deloval šolanje, prišel do mature in potem tudi leta 1934 je zaključil. Tako je z idejo, da bi šel drugan študirati, kot sem že omenil, ampak dejansko to se potem ni zgodilo. Če bi človek iskal kakšne zunanje impulze, ki so vplivali na njegovo življenje, jih skoraj ne bi doživel v teh dnevnikih. Kajti gre res za ta notranji intimni svet, ki smo ga omenili, ker ni prostora za politiko, za volitve, za razne umore, za fašizem, omenja sem pa tja, ampak prav, da se izpoveduje, je pomembna recimo Sedejeva smrt, smrtna škofa Sedeja, ki jo Ernest Jazbec v besedi 3. decembra 1931. Na škof Sedej je bil ne samo nadpastir goriških katoličanov, tudi zadnji Slovenc na tem goriškem nadškofijskem prestolu, in se ga tudi slovenski dejaki semenišča tako gledali. In Ernest je zapisal, danes 3. decembra 1931 sem dočakal najžalostnejši dan v svojem življenju. Pokopal sem svojega in tisočirih dušnega pastirja. Pokopali smo najboljšega očeta, ki se je žrtvoval za svoje očice. Bil je mučenik, preganjan je bil pred smrtjo in tudi po smrti ni imel zasluženega miru. Pokopali smo svojega kneza in nadškofa, svojega pravega zaščitnika. Bil je edina naša obramba moč zoper naše zatiralce. V semenišču, v Gorici, v deželi, posod je pusto in prazno, novica njega smrti je švignila, kako strela z jasnega neba in darila na uho sleherne očice, potrla je sleherno blago srce in tako naprej. Naslednji zapis, ki ga ne bom bral, pa ne vas malo firbec smatra, je pa povezan z Sirotijem ali Giovanijem Sirotičem oziroma Sirotijem, ki je prišel v Gorico kot apostolski administrator in je takoj fantom semenišču pokazal, koliko je ura in seveda si lahko predstavljate, da njegov zapis ni nič kaj naklonjen, ki mu ga je posvetil Ernest Jazbec. Naslednji zelo zanimiv zapis je povezan z Borisom Pahorjem. Poznala sta se iz semenišča, bila sta isti letnik, čeprav ne isti letnik študija, in piše Ernest Jazbec tako.
Novembra 1931 je v semenišče prišel Boris Pahor, prej sošolec. Spoznal me je, a jaz njega nisem. Prišel je po spričevalu iz druge gimnazije. Večkrat sem mislil nanj in bi ga že bil obiskal, ako bi vedel, kje stanuje. Rad ga imam, da si ravno je bil znan kot lump. Toda on me najbrž ne bi rad videl v Trstu. Tore si lahko predstavljam, kaj si misli o Borisu Pahorju. Potem v dnevniku najdemo cel kup osebnosti, s katerimi se je Ernest Jazbec srečal. Torej, so pomembne za našo polpreteklo zgodovino goriške, primorske, slovensko-italijanskega prostora. Tukaj bi omenil doktorja Iva Jovančiča, ki je bil podravnatelj semenišča, dijaki so gledali v njem skoraj da Boga. Zelo so ga občudovali, spoštovali, veliko so upoštevali njegovo mnenje, kar je razvidno iz teh dnevnikov. In vam bom prebral en pasus, eden izmed pasusov, ki je povezan z doktorjem Jovančičem in kaže dnevnik, njegovo intimo in pa kako si je, kaj si je ob tem želel mladi Ernest Jazbec. Zgodilo se je nekaj novega. Ko sem hotel zapisati sanje pretekle noči, sem ugotovil, da ni mojega dnevnika. Ostal sem miren, a ne popolnoma. Ne dvomim, da ga je vzel gospod Ivo, oklepaj Jovančič, to je moj dodatek, iz previdnosti, da ne bi jaz kaj organiziral. Nič takega nisem pisal in skoraj mi je bilo všeč, me bo vsaj malo bolj spoznal. Torej, iz poznejšega zapisa je razvidno, da mu je praktično mladi semeniščnik Ernest dnevnik nastavil, kajti v tej svoji osamljenosti, tem dvogovoru z dnevnikom, je pričakoval nekega očetovskega nasveta. Namreč, ta dnevnik, ti dnevniški zapisi so poleg vsega zanimivi tudi za nekoga, ki je psihoterapeut, ki je psiholog, ki je raziskovalec človeške duše in pedagogike, vzgoje, kakšno je bilo stanje v italijanskih semeniščih tistega časa. Tukaj se plastično izredno lepo pokaže utesnjenost, zaprtost, rigidnost, stroga ločitev po spolu, ko so šli na kakšen sprehod po Gorici ali do Soče, so se bali srečati žensko bitje. Ker so se bali, kakšne bojo posledice, če jih bo to žensko bitje ogovorilo ali pa če bojo oni to žensko bitje ogovorili. Skratka, tu je cel kup posebnosti, s katerimi bom počasi vas prenehal gnjaviti. Bi samo še nekaj osebnosti omenil, ki jih on v dnevnike omenja. Omenil sem dr. Jovančiča, Valdemarina Rektorja, spirituala Leopolda Cigoja, zelo znano osebnost Vipavske doline, človeka, ki je vzgojil cel kup naših odličnih duhovnikov in igra nekako ambivalentno vlogo v dnevniku. Nekoliko si ga je bal. Govorimo o Ernestu, rajši imel podravnatelja Iva Jovančiča. Veliko zaupanje v dekana v Komnu, Bogomila Nemca, ki je umrl leta 31, se mi, ja ne, Jovanka? 31, ja, seveda, tudi je čas. Ok, 31 je umrl, potem, ko so ga šikanirali, zasliševali in tako naprej, tudi tisti, ki je v 31 dosegel, da je bil Ernest Jazbec ponovno sprejet v semenišče, je bil dekan in ga zelo lepo opisuje. Če bi hoteli en spomenik postaviti temu človeku literarni, bi ga pripisali lahko iz dnevnika. Potem nekdanji komenski dekan, monsignor Valentinčič, ki je pozneje opravljal velike znane usluge, tudi generalni vikar v goriški škofiji, imel tudi zasluge, da se je fant nekako lepo počutil v semenišču. Na škofa sedeja smo že omenili, nič drugega kot samo dobro. Omenjena je družina Valenčič, znamenita družina Valenčič, ki je dala junaka prvega tržaškega procesa. Brata Rudi in Jožef sta bila v semenišču skupaj z našim Ernestom. Omenjen je bil Boris Pahor, Simon Kos, s katerim se je tudi srečal, torej brat Cirila Kosa. Milko Matičetov, skrasa tudi, in pa Virgil Šček. To
Torej, to so take pomembne osebnosti, verjetno sem še koga izpustil, ki so vplivali na tega človeka in našle, za razliko od nekaterih svetovnih vladarjev, ki jih ne najdemo omenjenih, tudi kakšnih politikov goriških, razen Ščeka, da bomo našli tukaj ni. Dnevnik je osredotočen predvsem na ta leta odraščanja v Senjišču. Bolj kot se pomika proti bogoslovju, krajši so zapisi. Naj o tem povem, se tiče dnevnika, da je bil leta 35 izključen iz Semenišča, ker je dosegel, da so italijanske, zgolj italijanske napise umaknjeni iz goriškega Semenišča in seveda je potem sledila izključitev. Potem so ga sicer sprijeli nazaj. Ta njegov prehod se vidi tudi v dnevnikih, kako je prihajal, odhajal, skozi bil na robu, to ga tudi teži. Decembra 1936 je bil pa dokončno izključen iz bogoslovja in začne se njegova civilna karijera v Padovi. Jaz ne vem, če vejo sorodnike, tukaj postavlja javno vprašanje, a je on dnevnik pisal tudi potem. Zaključi se, zadnji opisi so 1938, ko je bil že v Padovi, so zelo lapidarni, so zelo malo povedni. Od takega intelektualca, razmišljujoče osebe, človeka, ki je hrepenel po stiku s tujim svetom in poznanju, bi bilo skoraj čudno, da ne bi tudi po letu 1938 kaj napisal. A je to, ki je ohranjeno, pa lahko zaenkrat samo ugibamo. Torej, večina njegovih zapisov je v prvi polovici 30-ih let, torej višji razredi gimnazije, potem zelo malo v bogoslovju in konča se s študijem v Padovi. Toliko zaenkrat. Zaenkrat hvala lepa. Hvala Renatu za to tudi diskretno analizo dnevniških zapisov Ernesta Jazbeca, ki nam odstirajo njegovo osebnost, njegova čustva, pa tudi nekatere protagoniste tedanjega časa. V naslednjem prispevku bodo v ospredju dinamike primorskih katoličanov v desetletjih fašizma, ko so iskali nekje pot preživetja za skupnost med odporom in sobivanjem z oblastjo. Torej, tajna krščansko-socialna organizacija, različne vizije, različne izbire. Govor bo seveda tudi o tem, kako se je v tem vrtincu znašel mladi, takrat mladi Ernest Jazbec. Več o tem nam bo spregovoril Peter Černic, zgodovinar, urednik, šolnik, ravnatelj in pa raziskovalec tega časa, tega obdobja in njegovih protagonistov. Prosim. Ja, dobro večer vsem, tudi z moje strani. Jaz mi samo na kratko en majhen uvod. Danes posvečamo vso pozornost osebi, ampak moram imeti pred sabo, da življenje osebe je večkrat vpeto v strukture, v kolesija tega, kar je eno dogajanje v zgodovini. Moja naloga je ta, da danes prikažem malo te strukture, v katerih se potem izživi eno življenje. Ernest Jazbec in tajna krščansko-socialna organizacija na Primorskem, to je v bistvu naslov, ampak predno bom spregovoril o tej tajne krščanske socialne organizaciji, moram napraviti en korak nazaj. Ker se mi zdi prav, da se lotimo malo enega miselnega obzorja, v katerem so protagonisti, ki so potem nekje pogojevali s svojimi izbirami, s svojimi odločitvami, tudi življenje Jazbeštevo, so zrasli. In zato mislim, da moramo stopiti malo nazaj v prve mesece po Rapalski pogodbi, ko dejansko postane jasno okolje, v katerem bodo primorski Slovenci živeli in kako se predvsem katoličani v tem okolju organizirajo. V tej fazi je gotovo ključnega pomena osebnost Virgila Ščeka, ki takole zapiše, tako da razumemo malo, kateri je miselni okvir, v katerem se potem
vsi ti protagonisti gibljajo. Kakor je vsako narodno telo brezuspešno, ako ni ljudstvo moralno krepko, ako ni zdravo in značajno, tako je narod zapisan po gubi, ako ni gospodarsko trden in samostojen. Ljudstva, ki je če v gospodarske odvisnosti, so nesposobne za resen politični in kulturni napredek. Kjer je revščina, tam ni samozavesti, tam ni odločnosti, tam ni kulture. Zato je dolžnost vsake politične organizacije Slovencev, da dela vsemi silami za gospodarsko okrepitev ljudstva. V prvi vrsti pa mora iti pomoč najrevnejšim, najbolj zanemarjenim in zapuščenim delom naroda, ker so oni predvsem podpore potrebni. Zato je ena prvih dolžnosti podpirati delovne stanove dežele, kmeta, delovca, vrtnika in uradnika. To je, mislim, strnjen program tega, kar je bila, strnjen program te krščansko-socialne skupine, ki se je vključila v Jugoslovansko narodno stranko in ki je v tisti prvi fazi, ko smo se Slovenci znašli pod Italijo, organizirala tudi politično. Tako da mi moramo ločiti na eno obdobje, ko je bila slovenska organiziranost javna do leta 28. V tej fazi, ko je bila slovenska organiziranost javna, so organizatori političnega gibanja, predvsem jaz tukaj bi res izpostavil vlogo Virgina Ščeka, ki je z tega zornega kota bil izjemen, postavili po koncu ene strukture. Ene strukture delovanja, ene strukture oblasti, preko katere so oni skušali imeti vpliv na množico, na ljudi, na maso, hkrati pa ohraniti v rokah vse tisto, kar je potrebno za to, da je slovenski jezik ostal živ v novem pravnem okolju, ki je bila takrat Italija. Zdaj, če analiziramo moment te strukture, bomo videli, da ti mehanizmi so imali upoštev. Prvič, društva. Društva in društveno življenje, ki je bilo razvejano, ki je nastajalo sistematično, je bilo kontrolirano, nadzorovano, se je spodbujalo, ne, tudi s tem, da se je takrat delalo tečaje, da se usposabljali ljudi po teritoriju in vsako društvo je imelo telovadni odsek, zborovski odsek, gledališki odsek, svoje knjižnice in tako dalje. Potem druga točka tega gibanja je bil samostojni tisk, časopisi, knjige, lastna tiskarna. So se zavestno zavzemali za pravice Slovencev znotraj inštitucij, da smo pozabiti na boj, ki je bil napravljen v letih 21, predvsem za ohranitev avtonomije Goriške pokrajine in potem prisotnost v parlamentu do konca, ker tudi to večkrat pozabimo, diktatura v Italiji začne 3. januarja 1925, besednjak sodeluje na seji parlamenta do v bistvu zapadlosti mandata in skuša tam v tistem parlamentu reševati probleme, tudi slovenske šole, da mi primijo. Potem gospodarska neodvisnost, v tem obdobju postavijo po konci 414 zadrug in 149 posojilnic. To je tisto, kar je pravo v tem trenutku še. In pa tudi, ne nazadnje, in to je tudi en element, v katerem je ta skupina odigravila pomembno vlogo, je bila neodvisnost znotraj cerkvene strukture. Cerkev kot struktura, ne, je bila recimo močno na strani Slovencem s škofom Sedejem takrat v prvi vrsti, po eni strani, institucionalno gledano, po drugi strani pa zbor svečenikov svetega Pavla. Ko sem bil malo dolg, ma se mi zdi pomembno poudariti to, zakaj. Ker z letom 28, ko imamo eno strukturo, ki deluje avtonomno in tukaj so bili krščansko-socialci daleč pred vsemi, tudi daleč pred liberalci, uspehe dejansko tudi politične doživijo predvsem na Goriškem, kjer je ta organizacija močno delovala. Z letom 28 ta organizacija, mastodonska bi rekel, mora se spremeniti zato, da lahko preživi. In takrat pride do ene odločitve. Bila velika diskusija, eni so se odločili za upor, nastaja tigrovsko gibanje, tako dalje. Po drugi strani, drugi pa pravijo, mi imamo te institucije.
Kako jih rešimo? Kako jih rešimo? Kje iščemo zavetje? Kako peljemo naprej posojilnice? Fašizem takrat kaj je prepovedal? Je prepovedal društva slovenska. Je prepovedal, mislim, javno rabo slovenskega jezika, ampak kar je postalo privatno, tisto je šlo naprej. Torej, ves finančni vidik je bilo treba braniti, je bilo treba ščititi. In ta skupina je aktivna vsa 30 leta za zaščito bank, posojilnic in tako dalje. Fašizem mora napraviti eno celo serijo reform, da spravi na kolena to zadružništvo. Fašizem posega s tem, da zasega knjige, da ustvarja luknje v bilancah, ampak ti ljudje se borijo na teritoriju za to, da ohranijo to strukturo. Da bi to strukturo ohranili, se takrat v začetku 30-ih let v bistvu nekje vodstvo odloči, da Bitežnik in Besednjak, ki sta bila tiste dve parlamentarne figuri, zapustijo teritorij, grejo v tujino in iz tujine skušajo pozitivno vplivati na dogajanje v prostoru, torej na Primorskem. Tisti pa, ki so imeli materialne pogoje, da so tu lahko ostali, prevzemejo vodstvo organizacije. V tem okviru jaz bi izpostavil predvsem figuro Janka Kralja. Janko Kralj je tisti, ki nekje vodi to hrščansko socialno organizacijo v obdobju od leta 30 do leta 40. Ja, do leta 39, bolj točno. In Janko Kralj s tisto skupino, tudi intelektualcev, ki je imela materialne pogoje, da je tukaj ostala, mislim, najožji sodelavci so bili tisti, ki so delali v organizirišču, Bratuš, na primer, ali Kacin, ki je počeval slovenščino v Bogoslovju, ali pa taki, ki so imeli samostojen poklic, primer Teofil Sinčin, tako dalje, ti vodijo to organizacijo in oni začenjajo iskati poti, da bi zaščitili vse tisto, kar sem vam pripovedal. Vso to strukturo, vso to slovensko stvarnost, ki je takrat v Italiji živeli, se je morala z eno fazo fašizma, ki je zelo trd. Zelo trd. Mislim, prvi udarci zelo močni so ob Sedeju in ob vstopu Sedeja. Janko Kralj sam v svojih spominih pravi, da Sedej je bil žrtev, ne, ki jo je fašistična stranka zahtevala v trenutku, ko se je cerkev morala dogovoriti na novo za takozvani konkordat, lateranski konkordat, ki je bil podpisan leta 1929, meni 30, imamo tisti drugi podpis zaradi krize, ki je povzročila katoliška akcija v odnosih na relaciji cerkev država. In on je bil takrat žrtev. Torej, znotraj teh udarcev 32. leta imamo sirotja, ki prije v Gorico, 35. 36. leta, mislim, 35. leta imamo odločitve, ne, češ da vsi redovi na Furlanijevski krajini morajo pač uporabiti splošno slovenski jezik, italijanski jezik, 36. leta imamo zgodbo s Pogarjem in tako dalje. Okolj teh vprašanj začenja prihajati do njih močnih razhajanj. Enih močnih razhajanj prav v katoliškem gibanju. V čem je bistvo teh razhajanj? Bistvo teh razhajanj se zelo dobro vidi v članku, ki ga objavi Janko Kralj o smrti Pija 12. To smo leta 11. Pardon. To smo leta 39, februarja leta 39, ko on pokaže na pozitivno vlogo, ki je imel ta papež v odnosu do Slovencev. En del, predvsej zajeten, pa katoličanov, že od leta 34-35, Virgil Ček prvi, Besednjak tudi potem, Besednjak že leta 32 začenja polizimizirati zelo močno z Jankom Kraljem glede tega vprašanja in ena druga skupina pa začenja zelo, zelo negativno ocenjevati vlogo, ki ima katoliška cerkev v odnosu do Slovencev. Jaz mislim, da ta je tisti ključ, okoli katerega je treba razumeti ta spor, ki nastane v tej tajni hrščanski socialni organizaciji. Spor med besednjakom na eni strani
in kraljem na druge. Zdaj, kaj se je zgodilo, kaj je res, je težko povedati, nimamo verov, jaz bi samo v vsakem primeru spomnil, da gotovo je cerkev, ki je v tistem času italijanska cerkev, zelo nihala v teh odnosih s fašizmom, imamo elemente, ki so bili zelo blizu fašizma, druge elemente, ki so bili zelo kritični, v vsakem primeru Slovencem omogočila in odprla določene vezi v odnosu do režima, ampak tudi jih kvalificirala mednarodno, ker če pomislimo, Janko Kralj, hočeš nočeš, je sodeloval pri dogovarjanju Čano Stojadinović, torej mednarodne, bil nekje legitimiran na tej ravni, kot je bil legitimiran tudi v trenutku, ko je Jugoslavija podpisovala konkordat s Svetim sedežem. In tudi v tem okviru je dobil podporo za to, da bi Slovencem pomagal, ne, da bi izboljšal v bistvu materialno stanje slovenskega naroda, ki je bil takrat ponavljen, predvsem leto 1936 je bilo eno leto, v katerem je fašistično nasilje zelo močno udarilo v naši sredi. Leta 1939 se ta skupina razbije. Ernest Jazbec v tej fazi je izrazito proti kralju, tako pravi pričevanja, in kralja tudi napade na svetih višarjah, na enem te srečen, ki so jih imeli. Ta skupina se nekje razbije, pride do enega spora, ta spor poseže sam Korošec, ki z arbitražo da prav besednjaku in kralja izpravi iz igre. Smo leta v bistvu 40, kjer se tudi goriški del te organizacije celo razpusti. In kaj se zgodi? Zdaj pa se dogodki zelo hitro sledijo. Ampak tisto, kar se mi zdi relevantno, je poudariti dejstvo, da katoliščani stopijo v trenutek, ko se vojna začne, razbiti. Že razbiti. Nimamo več ene take organizacije, ki je primerljiva s tem, kar se je bilo v letih 20. Razbiti in z zelo različnimi vizijami. Janko Kralj pride hitro spet v igro. Zakaj? Ker v trenutku, ko pride do tržaškega procesa, je edini on, ki ima veze za to, da lahko poseže in celo dobi takrat najboljšega odvetnika, kar si bi ga lahko ti, ki bi ga lahko dejansko imeli, to je bil odvetnik Asinejo, kateri je protokoj Tomaž Simčič napravljeno celo serijo zanimivih raziskav, ki je bil med drugim nekdo, ki je branil Ivanoja Bonomo v leti 24, torej posežil sam vrh italijanskega prava. V trenutku, ko in celo, mislim, ni čudno, da na tem procesu, kot veste, je bilo 9 smrtnih obsodbi, ampak potem so sledile pomilostitve. Tudi to je slučaj. Naslednji korak je ta, da ob napadu Italije na Jugoslavijo se Ljubljanska pokrajina znajde v isti situaciji, kot je Primorska, in tu kralj s svojo skupino igra eno vlogo, poskusi družice katoličana, ampak zanimivo je, da besednjakova skupina ne bo takrat stopila v Slovensko zavezo oziroma Ljudsko stranko. In tukaj zdaj pridemo prav do tistih trenutkov, ki so najbolj zanimivi, vse politično. Leta 1942 se na Primorskem začenja širiti revolucija. Gibanje, mislim, skupino, ki je vodil Janko Kralj, je takrat začela z eno strategijo, ki je precej evidentna in delovala od poletja 1942 do, bi rekel, maja oziroma začetku junija 1943. In sicer strategija, ki so jo oni zagovarjali, je bila ta, da naj bi prepričal italijansko oblast, fašistično oblast, da v trenutku, ko posega, ne, in opravlja represalje nad partizani, naj bo selektivna. Imamo ohranjeno celo serijo dopisov, ki tečejo preko načkofijske kurije, pridejo na zunanje ministrstvo, zunanjega ministrstva pridejo nazaj na prefekture lokalne, kjer se prav opozarja na to, da je treba zaščititi položaj na teritoriju, ne smemo delati napak, kot so bile napravljene v Ljubljanski pokrajini, zato da ne bi tekla voda na mlin komunističnih skupin. Druga zadeva, v katerem se ta skupina zelo močno angažira, kraljeva skupina, je pomoč internirancem. Preko ta skupina je tista, ki odpre
taborišča Rdečemu križu in pomoči, ki je lahko prihajala od zune. In tudi to doseže vedno po istih kanalih, Goriška kurija, Rim, nunciatura, oblast, oblast centralna, potem gre na lokalno. Ta zgodba se nekje kaže na veliko uspešnost, toliko je res, da mislim, simbol te prekinitve te zgodbe je uboj Iva Brica, junija 43, ki je bil eden pripadnikov te skupine. Potem pa propada Italija, pridejo Nemci. In zanimivo je, da ta skupina se takoj spet aktivira in začenja iskati tiste vzvode oblasti, o katerih smo govorili prej. Katoliško tiskovno društvo se spet aktivira v rokah bližjih kraljevih sodelavcev, dobija licenco za tisk, naprimer, to je en podatek. Zanimivo je tudi to, da ist prav pozno jeseni 43. leta zginejo črke iz placuta, ne, ki bodo s tem postale tiste črke, s katerimi bodo tiskali Primorski dnevnik. Partizanski dnevnik, ja. Mislim, imamo tudi en razpon, kar kaže na eno delitev v samem jedru te skupine. Te kravljivci, tisti, ki so bili recimo, najbolj na kraljevi strani, grejo naprej v to linijo, treba nekje zasest, kar se da, zato da zapolnimo en prostor, ki je prazen. Tista sredinska skupina, ki se v tej fazi začenja drobiti, razbijati. Vsaj tako kaže. Nekateri gledajo pozitivno na narodno-svobodilno gibanje, drugi pa začenjajo biti malo kritični do tega narodno-svobodilnega boja. Tako da imamo kar nekaj zapisov, ki kaže na to, da se ta sredina pomika na stališča, ki so bliže kralju. In sicer v eni varianti. Kralje so vedno skušali enačiti z Slovensko zavezo oziroma z domobramstvo na nek način, ampak on se je vedno od tega držal daleč. Ni dopustil, da bi prišlo kakorkoli do tudi njenih formalnih povezav. En del pa sredine, kot zgleda, sprejme varianto očetništva. Torej idejo, da bi sprejeli eno obliko odpora v luči iskanju stikov z Mihajlovičem in tako dalje. Kaj je zanimivo? Recimo v tisti knjigi, ki je izdal Martin Brecelj, imamo tudi en dokument objavljen, in to je, ki so ga sestavili poročilo, v bistvu gre za poročilo Voze 24.3.44, v kateri kaže, kako Jazbec hodi v Gorico in išče stike s kraljevci, hkrati kaže, kako tam nastaje en projekt enega lista, Narodna edinost, ki je bil financiran preko njih fondov, tako po tem poročilu, ki bi ne bi prihajali iz Ljubljane. Torej, v bistvu, očitno je, da v tistih dneh marca, torej smo v tistem času, ko se zgodi tudi umor v ulici Rosetti, da razumemo, imamo en poskus enega zbliževanja tega sredinskega dela, ki vidi v četniški legitimaciji eno opcijo odpora in teh kraljevcev okoli enega projekta, enega lista, ki ga tukaj ta vir citira kot Narodne edinost, to bi bil enciklostil, očitno, ki so ga takrat širili in za katerega je pisal naprimer tudi Pepi Bratuš, ki je bil eden ožjih kraljevih sodelavcev. Ta poskus verjetno je bil vezan tudi na lobiranje, ki ga kralj opravljal v tistem času, ki je bil že v Rimu, o enem morabitnem izkrcanju zaveznikov v Severnem Jadranu. Zadeve pa bodo šle drugo pot. Kaj se bo zgodilo? Zelo na kratko. Mi bomo prišli na konc decembra leta 1944, ko bo besednjak v bistvu dal navodilo, da naj se sredinci vključi v OEF. Ta poskus zbliževanja, ki je nastal v bistvu 6 mesecev prej, bo deloma zdrobil sredince, ker ne bodo več enotni, politično enotni, ampak hkrati ne bo stvaral enega pola, ki bo lahko samostojno peljal naprej zadeve. Kar uspe temu polu postaviti po konci, pa je, in to treba priznati, da zasedejo prav s pomočjo
domobrancev in to osebi Kokalja, ki je bil tisti, ki nekje je od nemških oblasti zahteval, da se izpostavi slovenska administracija na vseh ravneh. Ta skupina se vključil v to administracijo z idejo, da bi postavila temelje slovenskemu šolstvu na novo, da bi postavila temelje slovenski upravi, slovenskemu sodstvu in tako dalje. Ne? To pa jim uspe. Dogodki leta 45 pa o tem ne bom več, mislim, boljše, da se vzpostavim tukaj, ker teh verjetno že poznamo. Hvala. Petru, za to razčlenjeno in tudi jasno analizo zelo kompleksnega obdobja za to veliko in močno skupino primorskih katoličanov. Meni je žal, jaz imam to neljubo vlogo, da moram pač z raznimi gestami dokazovati, da se je čas iztekel in da moramo naprej z drugimi gosti, ampak so me izbrali, ker sem tako, ne? Smo v redu, ja. Okay. Sedaj predlagam, kot je na programu, da imamo odmor, ne četrt ure, ampak 10 minut, ker itak, če rečem 10 minut, potem bo četrt ure, ne? In potem bomo začeli z drugim delom današnjega študijskega srečanja, ki mislim, da bo zanimiv ravno tako, kot je bil prvi del. Hvala. Začenjamo torej drugi del našega študijskega srečanja s posegom raziskovalnega novinarja, urednika, zgodovinarja. Lahko to definira raziskovalca preteklosti in sedanjosti. Bi lahko tako sintetizirali tvoje delo, Jožeta Možine. Spregovoril nam bo o revolucionarnem modelu delovanja komunistične partije Slovenije, ki se je smrtonosno pokazal najprej v osrednji Sloveniji, kasneje je potem je prišel tudi na naš konec in je v bistvu prinesel uničujoč razkol v enotni primorski, ko so se na našem koncu pojavili njegovi veljaki, so prinesli metode nasilja, umorov in pa terorja za vse tiste, ki so delovali zunaj osvobodilne fronte. Jože, beseda je tvoje. Spoštovani obiskovalci, dragi goriški prijatelji, hvala Erika za te uvodne besede, ki so res umestile to mojo temo. Dobro je, da smo tukaj in da predstavljamo lik osebe, ki se je, podobno kot mi, borila za slovenski jezik, za slovenski narod, za slovensko kulturo, za slovenski obstanek in tudi za slovensko edinost, s to razliko, da v bistveno težjih pogojih, kot smo mi seveda danes. Mikrofon. Ja. Se ne sliši? In še ti si dober. Da, še dober. Da, mislim, da je slab. Ja bom poskušal držati bližje, da je mogoče so zdaj malo pojačali. Zdaj, na meni je ta dolžnost ali pa priložnost, da predstavim to ideologijo, ki je tako usodno zarezala najprej v srednji Sloveniji, ampak je potem kot model zanimiva in pomembna zato, ker na isti način v nekoliko drugačni formi ali pa pri obleki udari tudi na Primorsko in razruši to stoletje in pol trajajočo narodno enotnost, ki se je v času fašizma še krepila. V družinskem spominu, tudi mojem, je Ernest Jazbec, ker je pač bil bratranec moje none in je bil bratranec mojega starega očeta, in sem že preden se vse te zgodbe začele o njem slišal, ker je prišel tudi v Dobravljeno in Vipavsko prispal pri nas. In oče je ohranil ta drobec, ki ga je delno povedala že Majda, ampak na nekoliko drugačen način, da se je Ernest Jazbec, potem ko je prišel iz zapora, oglasil doma, šel obiskati to partizansko taborišče na Škrbino. Ba je so takrat tudi pri njih doma zbirali material za partizane. Prišel je nazaj razočaran in je rekel svoji svakini, tu ni za nas, tu ne je za nas, ne, kot se reče v narečju, kar je pomenilo veliko več kot samo te besede. Zdaj, kaj je bilo tisto, kar je Ernest Jazbec opazil, zaznal kot tisto, kar ni za nas, proti čemu je potem tudi sam bil? Šlo je seveda za komunistično partijo v teh njenih pojavnih oblikah, predvsem v smislu tistega, kar je zlorabljalo domoljubna čustva, tudi primorska, zato, da bi
uveljavila svoje prevratne namene. Šli bomo malo v prazgodovino na kratko te komunistične partije Slovenije, najprej seveda v okviru Jugoslavije. V državi SKS je bila leta 21 prepovedana oziroma potem, ko so zagrešili umor jugoslovanskega notranjega ministra in snovali tudi umor prestolonaslednika Aleksandra Karadžorđevića. Prepovedali so vsakršno komunistično dejavnost v državi, kar je očitno glede na to, kar sem prej povedal, niti ni neobičajno. Komunistična partija ni bila običajna stranka tudi v primerjavi z ostalimi. Ostale so priznavale demokracijo in boj, pač demokratični boj. Komunistična partija pa je imela namen z revolucijo izvesti diktaturo proletarijata in uveljaviti oblast, seveda po vzoru bolševistične Rusije. Pot do tega cilja je bila revolucija s terorjem in seveda s pobijanjem drugače mislečih. Nikjer se komunistična revolucija ni izvedla na drugačen način kot sedaj, kot sem povedal. Komunistična partija tudi ni bila samostojna. Njena politika se je spreminjala v skladu s tem, v skladu z navodili Kominterne, sedežem v Moskvi. Tako da je bilo včasih zanimivo, včasih prav smešno, kako so, kot so oni takrat rekli, spreminjali kurs. Zdaj na eno smer, zdaj na drugo. Vse je seveda v cilju, da bi ljudi pridobili na svojo stran. Tudi v odnosu do države, takratne kraljevine SHS in narodnega vprašanja, so bili sila pisani. Tam od leta 28 do 1935 so na primer klicali k razbitju Jugoslavije, k uničenju Jugoslavije. In so se nekako pozneje so se zavzeli recimo za neko federativno skupnost. Bistvo, ki ga tudi dobro slika takratno recimo liberalno katoliško časopisje v kraljevini SHS je, da so komuniste pač tretirali kot izrazito ne samo protidržavne, ampak ljudi, na katerih besedo ne moreš nič dati. Višjo raven so slovenski komunisti dosegli leta 37, ko v Čebinah pride do ustanovitve KPS-a, ki jo je vodil takrat Edvard Kardelj, kar je trajalo tudi med vojno. Kominterna je v tistem obdobju vrgla to parolo, ki jo bom imenoval in vsi zelo dobro poznate, ki je komunistom na nek način omogočila velik uspeh in prodor že pred vojno, seveda, zaradi španske državljanske vojne, v času druge svetovne vojne in doslej, praktično do današnjih dni. Gre za to parolo proti fašizem, s katero so zajeli bistveno več prebivalstva, kot bi ga sicer s svojim zgledom in svojimi idejami. V slovenskem primeru je uničujoč udarec tudi za komuniste predstavljal pakt Hitler-Stalin avgusta 1939, ko se pač Nemčija in Sovjetska zveza na pobudo Sovjetske zveze dogovorita praktično, če lahko malo poenostavim, za začetek druge svetovne vojne, za delitev Poljske, ki se jo razdelita pač potem tudi po vdoru Sovjetske zveze na Poljsko. Takoj po tem podpisu pakta je prišlo iz Moskve povelje, da se svet spremeni kurs. Do tedaj se je govorilo proti fašizmu, od takrat naprej, čez noč, pa o spet antiimperializmu. In glavna tarča tega antiimperializma, tega gonja, ki so se komunisti takrat šli, sta bila Velika Britanija, Francija in Združene države Amerike. Zdaj, v tej nebrzdani propagandi, veliko takih primerov poznamo iz prakse, ni bil komunistom nihče kos. Že pred vojno in zlasti med njo so spisano in govorjeno propagando pogosto sloneča na odkriti laži, pravzaprav osobno razbili vrč dojemanja resnice, ki jo je poznal naš narod kot osnovno etično normo. Poteptali so kulturo resnicoljubnosti izgovorjene ali napisane besede, ki je bila v našem narodu uveljavljena iz davnine in utrjena v krščanstvo. In to nas pusti še danes, ker tisto, kar je pri nas povedano v naši družbi ali pa izgovorjeno ali pa tudi napisano, ne velja tako, kot je stoletja prej. Poglejmo, kako so gledali na vojno, ki se je 1. septembra 1939 začela s preomenjenim napadom na Poljsko. Postavljali so se pravzaprav proti zahodnim demokracijam in na nek način na stran Sovjetske zveze, ampak tudi Nemčije. Franciji in Veliki Britaniji pa so očitali, da sta začeli vojno. Tu imamo citat iz resolucije KPS iz julija 1940, ki pravi: Zapadni imperializem je bil pričel spopad z namenom, da požene ves svet v vojno vihro, da razkosa Nemčijo, da poruši trdnjavo doslednjega protiimperializma, Sovjetsko zvezo in tako dalje. Za Angleže in Francoze pišejo, da so dobili, kar so iskali.
medtem ko nemško in italijansko agresijo zgolj neutralno navajajo kot invazijo. To je bila pozicija slovenskih komunistov v času, ko je bila Francija že poražena, ko je bila vsa Evropa, praktično Zahodna Evropa, na kolenih, ko je vojna pretila Jugoslaviji in ko je bila tudi Anglija skrajno ogrožena. V nasprotju z drugimi političnimi in domoljubnimi grupacijami, pri katerih je bila obramba domovine nikoli ni bila vprašljiva, je bilo pri komunistih drugače. Na tej znameniti konferenci na Dubravi pri Zagrebu je Edvard Kardelj izrazil, da bodo branili to državo le, če bo moč ob tem izvesti tudi komunistično revolucijo. Ne glede na malo številnost svojega članstva, je bila KPS edina politična sila, kot se je izkazalo, tudi mobilizacijska sila, ki je v vojni videla priložnost. Vse ostale demokratične politične stranke, legalne politične stranke, so vojne videle kot absolutno zlo in so se je bale. Komunistom je bila praktično edina skrb, se vidi skozi so njihovo propagando tik pred vojno, Sovjetska zveza in njena usoda. Tik pred vojno marca 1941 zapišejo, citira. Mi ne smemo dovoliti, da bi našo zemljo stopila noga kateregakoli imperialističnega razbojnika. Mi ne smemo dovoliti, da bi ti razbojniki napravili z naše zemlje odskočno desko za jutrišnji napad proti veliki in srečni deželi socializma, proti edinemu doslednemu zaščitniku miru ter neodvisnosti malih narodov. Zdaj, vi veste, kakšno vlogo je takrat Sovjetska zveza igrala, tako kot je Nemčija kosala Evropo, tako je v drugem delu tudi Sovjetska zveza, seveda vse prej kot zaščitnica malih narodov, ampak laž takrat ni imela praktično, je bila neomejena v uporabi za dosego določenih partikularnih ciljev. Vojna. Ko se začne vojna z napadom na Jugoslavijo 6. aprila 1941, se komunisti odzovejo medlo. Sicer v Ljubljani so se, niso vedeli kaj vi, so se pridruževali tudi prostovoljcem, so oblikovali neke vojne svete, zbiranje orožja, vendar v kakšnem oboroženem odporu ni bilo govora. Na Štajerskem je bilo drugače, tam, kjer so pač prišli Nemci, takrat zavezniki Sovjetov, tam pa so se komunisti z njimi bratili, imamo pričevanja, da so skupaj praznovali 1. maj in tako naprej. Pozneje so tudi določeni pozovalci ali pa kritični presojevalci iz komunističnih vrst o tem pisali kot o veliki sramoti. Torej, v kakem oboroženem odporu za domovino ni bilo govora. Organizirali so konec aprila protiimperialistično fronto, ampak ta je spet prvenstveno črtila svetovni imperializem, začenši z angleškim in francoskim in potem šele ostalim. 22. julija 1941 z napadom na Sovjetsko zvezo, pač Nemčija izda svojega zaveznika, ki je sicer še isto noč z vlaki pošiljal surovine v Nemčijo, ne, iz Rusije v Nemčijo, pač pride do napada, ki mu Stalin do konca ni mogel verjeti, takrat se vse obrne. Takoj pozove k enotnemu boju proti okupatorju, seveda je bil mest tudi poziv kominterne. Skupaj s Sovjetsko zvezo in Rdečo armado pravijo pod genialnim vodstvom Stalina in, seveda, to je tudi bistveno, obrnejo, spet zarežejo to nacionalno tematiko, pravijo, da je to tudi sveta nacionalna vojna slovenskega naroda. Vojno, ki so jo proglasili za osvobodilno, komunisti niso začeli takrat, ko je bila napadena njihova domovina Jugoslavija, ampak takrat, ko je bila napadena neka čisto druga država daleč stran. Toliko pač o temu domoljubju in zvestobi svojemu narodu, kar je bilo potem med vojno tako pogosto uporabljeno in zlorabljeno in izpostavljeno. To jasno pokaže, da njihovi cilji niso bili narodni, ampak v prvi vrsti ideološki. O tem govori tudi pesem, ki je najdena v partizanskem arhivu med drugim gradivom, čisto slučajno, arhivu Slovenije, ki pravi, to pesem izvira samega začetka osvobodilnega boja, kot se mu reče. Pravi takole, na klic kominterne združite večete, v boj za svobodo, v boj za Sovjete, rdeče smo fronte bojevniki mi. In na drugem koncu, in duh leninizma naj pot razsvetljuje in zadnji udar kapitalu dviguje, gospoda se trese, fašist repeta, ker naše je geslo Sovjeti sveta. Torej, še malo poezije, ki pokaže pravzaprav, da je v tem bistvenem temelju tukaj ob koncu, da gre za to, da se ruši gospoda, se pravi, da gre za revolucijo. Torej, slovenski komunisti oborožene vstaje očitno niso začeli zaradi interesa slovenske
slovenskega naroda, slovenske države, ampak takrat, ko je bilo to v interesu Sovjetske zveze. Potem so septembra 1941 je ta osvobodilna fronta razglasila monopol nad odporništvom, kar je v praksi pomenilo, da so bili vsi tisti, ki so organizirali odpor proti okupatorju, sploh meščanski tabor, da so izdajalci in tudi naslednji takt, da se izdajalce lahko ubije. Tle pridemo potem tudi v kontekst tega, kar se je zgodilo osebnosti, ki jo danes sekontiramo, Ernestu Jazbecu. Pač, oni so si uzurpirali enostavno normo, da ktorkoli napada partijo, vrši protinarodno delo, ta je izdajalec in si zasluži smrt. Osvobodilna fronta takrat ni predstavljala niti 15% slovenskega naroda, tudi po najbolj optimističnih kriterijih. Zdaj, ta ukrep je seveda bil hude, nepovratne posledice za narodni razkol. Ta se je spočel v Ljubljani, kot rečeno, seveda potem pljusknil tudi na Primorsko. Poglejmo, kako se je začelo, da so rojaki, ki so bili različnega prepričanja, postali sovražniki. Ena stran je prva prestopila do tedaj samoumevno civilizacijsko normo svetosti življenja in začela ubijati rojake le zato, ker so bili drugačne prepričanja ali pa zato, ker so menili, da bi morda lahko ogrozili njihove prevratne načrte. Vodilne osebnosti tega tabora, ki so ga imenovali nasprotni ali pa sovražni, so bile seveda prve tarče. In zdaj, če pogledamo v to, že prej je Peter imenoval Ljubljansko pokrajino, kaj se je tam skotilo. Komunisti, tudi brez vednosti ostalih skupin osvobodilne fronte, osvobodilna fronta je bila pravzaprav samo zunanji okvir za komunistično partijo in partija je v nej prevladovala in na koncu popolnoma prevladala, oni ustanovijo eksekucijsko skupino, imenovano VOS, in ta VOS začne tam poleti 41 ubijati različne ljudi. Sprva prva niso uspeli priti do vodilnih osebnosti, ampak zanimivo je tudi za nas Primorce, da so med prvimi tarčami množično prav primorski migranti. Ti, ki so pred fašizmom pribežali v Ljubljansko pokrajino, seveda že pred vojno, in potem postanejo prve tarče. Eden od takih je recimo Kristjan Birsa. Vendar 9. septembra 1941 je na Linhartovi ulici v Ljubljani streljan s šestimi naboji Vladimir Kavčič. Ravno tako bratranec našega Ernesta Jazbeca, ki je bil med vodilnimi tigrovci, ki je v času prvega tržaškega procesa pred Italijani zbežal v Kraljevino Jugoslavijo in tam imel zelo, zelo zanimivo vlogo, tudi z jugoslovansko obveščevalno službo, tudi s potmi v tujino in tako naprej. Skratka, oseba, ki je bila tudi vojaško usposobljena. Ampak vendar Vladimir Kavčič to preživi. Gotovo pa, da so se vse te informacije, kaj se je s posameznimi družinskimi člani, mislim, širše družine dogajale, da je seveda to pronicalo in se je izvedelo tudi na Krasu, to je brez dvoma. Tako da je Ernest Jazbec to vedel in še marsikaj drugega. Do najbolj skrajne uporabe VOS-a je prišlo, ko je voditelj revolucionarne strani Kardel kar poljubno naročal, katere voditelje in vplivne posameznike demokratične strani naj VOS umori. O tem imamo izvirne dokumente, ko bomo eno knjigo predstavljali, bomo tudi pokazali. Tu je šlo za spopad dveh mentalitet. Medtem ko ta katoliška, tudi liberalna, ni segla dlje od recimo ostre propagande oziroma ostrih kritik, je seveda komunistična stran, komunistični blok brez vsakih zadržkov prestopil to mejo in ubijal. In to je bil takrat tak šok, na katerega ta tradicionalna stran, antimeščanska, kot nekateri pravijo, ni mogla odgovoriti, ker ni bila sposobna ubijati. Takrat še ne. Čeprav je potem Ciril Žebot, eden od vodilnih stražarjev, rekel, ko bi mi na začetku imeli par revolverjev, da bi počistili. Pač so videli, da so zamudili priložnost, niso bili pripravljeni na kaj takega. Zdaj, umor in nasilje je potekalo v dveh smerih. Tarče so bili vidni pripadniki tega konkurenčnega tabora, ali pa tudi cele družine, cela romska naselja. Ne? Tu je bil pa bolj namen prestrašiti prebivalstvo. Vi veste, da imamo v bistvu pet primerov, ko so bili od maja pa do julija 42, so bile v bistvu pobite cele romske družine povsod, kjer so prišle v roke partizanov. Številka vsega skupaj gre okrog 170, družine z otroci, običajno bilo itak večji del ženskih in otrok. Do danes nimamo odgovora, pravzaprav odgovor imamo, ne? Kdo je to naredil, vse vemo. Ampak ljudje, ki so to počeli in ki se jih da rekonstruirati po partizanskih dokumentih, imajo še vedno nazive narodnih herojev.
Zdaj, seveda, to je bilo tudi, to početje je imelo čisto, je potekalo po neki revolucionarni metodi, preverjeni v Sovjetski zvezi v času bolševistične revolucije. In marsikdo je osvobodilno fronto podpiral, ampak marsikdo, večina na posameznih področjih, jo je podpiral ali bolje toleriral iz strahu. Seveda so razmere čedalje bolj vodile v premislek, da je oborožena samoobramba demokratične strani neizbežna, ne, ker je pač voz bil čedalje bolj konkreten. Zdaj, tukaj je tudi ena zelo umazana taktika italijanske okupacijske vojske v Ljubljanski pokrajini, ki teh primerov morov, ki so se dogajali po Ljubljani, ni raziskala. Tle se vidi, da nekega velikega interesa ni bilo. Italijani so tukaj nekoliko računali na divje timpera, vendar, kaj ne rečem, na koncu pa zadeve niso bili sposobni več obvladati in so se znašali nad nedolžnim civilnim prebivalstvom. To je v bistvu res ena umazana zgodba. Našel pa sem v bistvu prek kolegice iz rimskih arhivov dokument, kjer se vidi, da je vrh italijanske vojske, Roboti, predvsem, ki je bil poveljnik 11. armadnega zbora, da je neprestano opozarjal in za njim tudi tak, ki ga je nadomestil, da so komunisti prehodna zadeva, da tisto, kar se morajo varovati, ne, seveda Italijani, italijanski okupator v Ljubljanski pokrajini, da so nacionalisti in katoličani, seveda, ker so poznali stike z zapadnimi zavezniki in so vedeli, kakšne ozemeljske pretenzije imajo tukaj do Ibrske krajine. Zdaj, mogoče še nekaj, da malo ponazorim, vso to krutost pač takratnega režima. Dobro, biti bil ban natlačen. Najprej so se krščanski socialisti seveda zanj prizadevali, da bi ga pustili. Komunisti se poigravajo, ah, kaj bojo ti Kristusi, ne? Tako so krščanski socialiste pomenovali. Naslednji izstop niso več vprašali, Kardelj je v svojem dokumentu 9. oktobra napisal, razume se, da se strinjamo, bilo bi naravno sjajno ali kakšen podoben. In natlačen je bil 4 dni po Kardeljevi odobritvi seveda tudi ubit. Ban natlačen, takrat bivši ban Dravske bonovine. Kardelj te zadeve, kar bom sedaj pregledal iz te korespondence med Edvardom Kardeljem in vodjo eksekucijske skupine Zdenko Kidrič, kaže pravzaprav ne, kako so se komunisti slikali navzven, ampak kako so, kakšni so bili dejansko navznotr. Recimo Kardeljev stavek iz junija 1942. Ali ste dobili podatke o reakcijah na streljanje tovarjev na Dolenjskem? Njih so zanimale reakcije, ne samo umori sami, ker v bistvu oni so se šli psihologijo vojne. Ko je zmanjkalo eksekucijskega kadra, Kardelj piše Kidričevi 14. junija 1942, pravi takole. Mislim, da bi tudi na to delo bilo potrebno dati čim več žensk, tako v aktivno, varnostno kot v obveščevalno službo. Naj nauče ženske streljati, zastrupljati vse mogoče. Po vojem se sedaj začenja tista vrsta vojne, ki je že napol državljanska in v kateri ujetniki ne obstajajo niti kot pojem, niti kot dejstvo, to je, ko se kolje vse, kot pride pod nož. Pravi nadalje. Močan udarec zastraši in povzroča pri sovražniku paniko. Ubijanje enega po enega pa razdražuje in zato ne le, da nima smisla, ampak je celo škodljivo. Konec citata. Česa podobnega ne najdete med arhivskim gradivom italijanskega okupatorja, še manj protikomunističnega tabora. Mi sedaj vemo, kaj se je dogajalo. Imamo tudi dokumente, originalne dokumente, najdene v arhivih Slovenije in v drugih arhivih. Ljudje takrat niso vedeli. Na Primorskem se to ni vedelo, a nekateri so pa vendarle vedeli in med njimi je bil tudi Ernest Jazbec. Ta njegov odhod, ne, iz takrat, pod Škrbino, ker je bil ta partizanski tabor, ni bil slučajen. On je šel preveriti, kaj za eni so in videl, da so to tisti, ne, ki so te zadeve povzročali. 5 minut. Še? Aha. Jasno. Zdaj, pričakovanja naših rojakov, da bo na Primorskem drugače, se je izkazalo za naivno. Take debate so bile tudi v primorski sredini. Res so bili komunisti v izrazu nekoliko bolj previdni, res da fronta tukaj proti njim ni bila tako močna, je bila drugačna. Zdaj veste to prvo primorsko maksimo, tudi s hudičem samo, da se rešimo fašizma. Ne? In tako da so tudi veliko bolj brenkali na ta domoljubna čustva primorskih Slovencev, hkrati pa, to tudi kolega Podversič dobro ve, in tudi jaz sem našel od Janeza Stanovnika zapise, ko je prišel na Primorsko, se skoraj norčujejo iz Primorcev, čož vsi so res narodno zavedni, to jih ni toliko zanimalo, ampak razredno pa popolnoma neprebojeni. Njih je pa ravno to zanimalo, razrednost, razdelitev, ne? Se pravi podlaga za revolucijo.
Pa vrnimo se v Ljubljano, da bomo bolje razumeli, zakaj se je to zgodilo tudi na Primorskem. Konec junija in začetku julija 1942 je bil zaradi prihajajoče ofenzive, roške ofenzive, položaj partizanov težak. Pa tudi ljudstvo se je začelo upirati zaradi italijanskih represalij, ki so jih izzivali partizani. Ampak pazite, Kardelj je rekel, bodimo bolj previdni, ne? Ker so namreč namerno izzivali okupatorja, da se je potem znašel nad vasmi. Takih primerov imamo toliko, da lahko slutimo, da je šlo tukaj za pravilo. Ker namreč požgane vasi, moški s požganih vasi niso imeli kam in so šli v partizani. A Kardelj je videl rešitev iz zagate v tem. V novem krogu umorov in pravi, citiram, likvidirajte pa v rundah, to je niz likvidacij druga za drugo. Potem pa napravite malo trajnejšo pauzo in počakajte najugodnejšega političnega momenta. To zadnje imejte vedno pred očmi. To se bere kot neka, kaj ne rečem, vražja Biblija. Ne? To je njegovo pismo iz 4. julija 1942. Potem je zanimivo, ne? Ko so Angleži doživljali poraze, tam v začetku leta 1942 pravi, zdaj je šansa, da udarimo po Mihajlovičovi organizaciji. Ne? In pravi takole, seveda med te je sodil končno tudi Ernest Jazbec. Imejte proti njim podatke, kakršnekoli, to so tri klicaje, o njihovem sodelovanju z okupatorji. Se pravi, sproducirajte podatke o tem. Ne? In treba je Angležem dokazati, da jih ne pobijemo zato, ker so njihovi, ampak ker so okupatorski. In pravi potem, da je treba likvidirati Novaka, Mačkovša in tako naprej. In takoj napravite komunike v gornjem smislu. Komunike pomeni, da se človeka seveda že takoj oblati. Pripravljen komunike, človeka se ubije in potem gre, tako kot je šlo v Ernestu Jazbecu po Trstu, seveda blatenje na vse načine. Tukaj so bili komunisti dejansko nenadkritljivi proti ostalim. Lojze Ode, ki je na koncu pristal v Osvobodilni fronti, je bil zelo ugledna osebnost v kraljevini SHS in Dravski volovini, borec za severne meje, ugledom pravnik in tako naprej. Ampak je leta 1942 o komunistih, o slovenskih revolucionarnih napisal zelo ostro sodbo. Pravi takore. Odnos mnogih članov vodstva KPS in OF do Sovjetske zveze je religijo nadomestujoč odnos. Nič manj. Sovjetska zveza je vsemogočna, je zmožna delati čudeže. Zato je bilo zanje vedno jasno, da bo mogla Sovjetska zveza obračunati z Nemčijo sama. Ta vira, ta neskončna vira v Sovjetsko zvezo je bila seveda usodna, ker so na ta način mislili, da se ta energija pretaka skozi njihova dejanja in da mi je praktično vse dopuščeno in vse oproščeno. Zanimivo še nekaj, ne? Človek bi pričakoval, da se bodo veselili pomoči zaveznikov, da bo vojne čim prej konec, da se bodo življenja ohranila. Nasprotno, leta 1942 je bila aktualna druga fronta, veste, da je imel Churchill neke ideje, veliko se je izgovorilo o izkrcanju v Istri, ampak Kardelj v interni korespondenci izrazito nasprotoval temu, da bi mu zavezniki, ki bi sicer pospešili osvoboditev, prikrižali te revolucionarne načrte in pravi, če nam Angleži pripravijo drugo fronto na Balkanu, potem smo v hudičevem zosu. Konec citata. Mogoče še 2-3 minute za žrtvoslovno analizo. Namreč v raziskavi knjige, ki bo moje knjige Slovenski razkol, ki bo v kratkem predstavljena v javnosti, sem prišel do zelo točnih pomukotrpne analizi, do zelo točnih podatkov, kaj se pravzaprav med vojno dogajalo, kdo je povzročal žrtve in v katerih časovnih obdobjih. V grafih se popolnoma jasno vidi, da v prvem letu vojne praktično je bilo žrtev na začetku zelo malo. Potem pa malo številno partizansko gibanje v Ljubljanski pokrajini povzroči veliko več žrtev kot okupator. In to govorimo o civilnem prebivalstvu. Spravi, tukaj se vzpostavlja vprašanje o sami naravi take vojne, ki naj bi bila osvobodilna. Kako to, da so slovenski civilisti, neoboroženi Slovenci, recimo protirevolucionari, ampak da so slovenski civilisti poglavitna tarča. In mislim, da smo na koncu, ne? Imam še veliko, ampak... Me gledajo vsi grdo, če te prekinem. A ne, ne verim. Mene gledajo tudi grdo. Ne, se hecam. Dobro, mogoče še kakšna zadeva. Recimo mesec juni 1942, to je mesec, ključni mesec, preden pride do te organizacije prve protipartizanske enote. V tem mesecu junija, v tej osrednji Sloveniji, je ubitih 332 civilnih oseb. Skoraj 80% umorjenih povzroči revolucionarno gibanje. Veste, kaj to pomeni? S tem, da je revolucionarno gibanje takrat, ostale pa okupator.
S tem, da je teda, takrat revolucionarno gibanje ima marca meseca v tem 400 recimo pripadnikov, maja meseca 1600 približno, to so ocene dr. Toneta Ferenca. Na nasprotni strani italijanski okupator ima v ljubljanski pokrajini v tistem obdobju približno 40 tisoč vojakov, v času ofenzive celo 70 tisoč. Torej, take velike razlike so in tukaj vendarle kaže o krvoločnosti pravzaprav takratnega partizanskega gibanja, vendar pazite, nikakor ne večine teh partizanov, ampak posameznih eksekucijskih skupin, recimo Dakljeva leteča patrulja, potem je bila udarna četa Petra Capute Gada, to so bili pač znane likvidatorske skupine, ki so zagrešile večji del teh umorov. Posebej za Rome, kot sem že prej omenil, je bila zgodba taka, da je prišlo očitno do ukaza, da se pač to lahko naredi. Protirevolucionarna stran potem recimo julija ubije 6 oseb na partizanski strani, revolucionarna stran 311, tako da je težko govoriti o tem obdobju, da je šlo v teh slovenskih razmerah za državljansko vojno, ampak prej za napad revolucionarne strani na nasprotni tabor. Tudi grozljivi so podatki o smrtnih žrtvah med otroci, med od dojenčkov do 16. leta. Partizansko gibanje jih ima največ žrtev povzroči maja in julija 42, skupaj 83. Vse te zgodbe o pobojih družin so žal resnične. To podatki, ki jih tukaj govorim, niso kar tako, to so podatki Inštituta za novejšo zgodovino v Ljubljani, ki ima pa včasih problem s tem, da zelo težko raziskovalcem posredujete podatke, ker so za določeno, kaj ne rečem, politično opcijo očitno uničujoči. Za nas zgodovine ne so relevantni vsi. Imejmo vse na voljo, raziskujmo, povejmo tako kot je bilo. Žalostno je to spoznanje, ko se gre skozi te analize, da je komunistično gibanje mnogo več skrajnega nasilja usmerilo v domače, po večini civilno prebivalstvo, kot pa v okupatorja. In še to bom rekel, recimo, da je partizansko gibanje po uradnih podatkih, po najnižji številki, v času italijanske okupacije v tej pokrajini ubilo 1038 italijanskih vojakov po enem štetju, slovenskem, in pa samo v navednicah 373 po štetju, pravzaprav po uradnih podatkih italijanskega, mislim da, vojaškega ministrstva oziroma obrambnega ministrstva. Kar pomeni, glede na to, da so partizani ubili v tistem obdobju 2837 slovenskih civilistov, kar pomeni, da partizansko gibanje umori trikrat ali pa sedemkrat več slovenskih civilnih oseb, kot pa okupatorjevih vojakov. Tukaj spet seveda bistveno vprašanje, ki je zelo neprijetno, kakšna je bila narava osvobodilnega gibanja, če so bili glavna tarča, tako dominantno slovenski civilisti. In kaj, če gremo proti koncu? Potem seveda pride do upora proti partizanom. Ta upor se začenja, neki prve kali so bile čisto spontane, mimo italijanskega okupatorja, pač vaški fanti in možje so se zbrali, se stacionirali v neki hiši, poskušali zavrniti partizane, da pač ne bi hodili v njihove vasi. Ko pa uspe prva taka samoobramba v Šentjoštu, seveda s pomočjo italijanskega okupatorja, ali bolje rečeno ne s pomočjo, ampak s dovoljenjem sprva, poznaje tudi s pomočjo, potem pa se dežujejo prošnje na italijanskega okupatorja za dovoljenje po samoobrambi. In to je recimo za nas, Slovence, Primorce, končno tudi, ko beremo ta moledovanja slovenskega civilnega prebivalstva okupatorju, ko ga prosijo za orožje, da se bodo obranili terorje. To je žalostno. Kardelj pa takrat pravi, ko so se že bali, da bi to lahko nastajajoče vaške straže, da bi to lahko ogrozilo njihove namene, pravi, mislim, da s tem citatom bom tudi končal, to je spet iz oktobra 42, treba je zasejati med njih paniko, preplah, demoralizacijo. Tiste, ki so proti nam dvignili orožje, pobiti brez usmiljenja, pa čeprav dvigajo malo na to tudi roke. Sedaj pa tolci in sej preplah. Le tako se začetek državljanske vojne razvije v našo korist. Državljanska vojna je bila za komuniste kot metoda razredne in politične diferenciacije. Tisto, kar so potrebovali za to, da pridejo do končnega rezultata. Čas mi omogoča, da bi šli do konca vojne. Kaj bomo rekli? Skupaj, če pogledamo, je bilo 10 do 18 krat več žrtev med Slovenci, kot pa med tistimi, ki so Slovence okupirali. Tako, če pogledamo na vseh stranih. Ne? To so grozljive številke. Še en podatek.
Italija je po mojem vedenju, nisem zdaj to adaptiral, ampak po mojem vedenju izgubila recimo okrog odstotek prebivalstva med vojno. Pa veste, da je bila, da je napadala Grčijo, Francijo, da je imela svoje vojake na Balkanu, da je imela proti Sovjetski zvezi in vse to, da je šla preko nje fronta končno in izgubi okrog odstotek prebivalstva. Ta ljubljanska pokrajina, kjer ni bilo nobene fronte, ampak samo gverila, ki je pač delovala na tak način in izredno okrutan italijanski okupator, ki se je brez glavo maščeval pravzaprav nad civilnim prebivalstvom, pa doseže več kot 9% manjka, spravi 9% izgub. A veste, kakšne grozljive številke so to. Končal bom samo še z eno spominsko izjavo Jožeta Žvanuta, sina zelo znamenitega Tigrovca iz Zgornje Vipavske doline, ki je ugodil spomin na to, kako so konec leta 40 prišla dva funkcionarja iz ljubljanske strani v Zgornjo Vipavsko dolino, izkoriščali so Tigrovske zveze. In vse je bilo v redu, so jih bili veseli, navdušeni, tudi partizani so takrat prišli in potem so končali seveda v kleti, kot je na Vipavskem običajno. Ampak to idilično vzdušje se je prekinilo v trenutku, ko pravita ta dva funkcionarja, ja, da bi bilo treba ubiti najbogatejšega kmeta na vasi. To je bilo po Dragi na Vipavskem. Zdaj pa pravi ta Jože Žvanut. Moj ata pa je rekel, ma zakaj bi ga ustrelili? Ja, zaradi tega, da bomo zadali strah, da bodo vedeli, kdo smo, je bil odgovor. Zdaj pa smo tam, je rekel tata. Tu ne gre za narod, tu gre za oblast. Ne moramo kar ustreliti. Eden od funkcionarjev pa ga je potrepljal po rami in mu rekel, tovariš, nikoli več se nam ne zoprstavi. In tisti, ki so vse zoprstavili, ali pa so samo mislili drugače, so pač pogosto zelo žalostno končali in kot kaže, med njimi tudi naš današnji lik Ernest Jazbec. Hvala lepa. To čisto analizo za te neizprostne številke, ki počasi prihajajo na dan in tudi na našem koncu in ki dajo precej drugačno luč tudi na te dinamike, ki so se dogajale v medvojnem obdobju. Sedaj pa naprej z našimi prispevki. Ernest Jazbec, kot rečeno, je bil domoljub in graditelj slovenstva. To predvsem na šolskem področju, na tržaškem. Največja izvedenka za to temo je prav gotovo dr. Mira Cenčič, ki je napisala temeljne knjige o zgodovini šolstva, ampak tudi o Tigru, tudi o primorski sredini, tudi o beneških čedrmacih ste pisali monografije. V svojem prispevku bo govorila ravno o tej tematiki šolstva, o šolstvu v tem medvojnem obdobju in o različnih sredinah, ki so ustanavljale šole tudi zunaj OEP, čeprav so znane predvsem te, in seveda o delovanju Ernesta Jazbeca v tem specifičnem kontekstu. Prosim. Najlepša hvala, lepo pozdravljeni. Torej, kot vidite, moja naloga je predstaviti delovanje Ernesta Jazbeca za oživitev slovenskega šolstva v tistem času, ko je Italija položila orožje in se je italijansko učiteljstvo tako rekoč razbežalo iz naših krajev. Razmere so bile takrat posebne, težke, zaradi razumevanja teh razmer in ocenjevanja njegovega tveganega in trdega dela, je potrebno nekoliko predstaviti problem širše, tudi njegovo organizacijo, v kateri je deloval. Torej, navezala se bom na moje dva predsogovornika. Slišali smo že večkrat, da je bil Ernest Jazbec vzgojen v semenišču, da ga je vzgajal veliki domoljub Ivan Juvančič, da je ves čas ostal zvest svoji viri, svoji morali, svojemu narodu in je tudi pripadal tistemu delu krščanske skupine na Primorskem, ki je vodil Šček, Juvančič in Besednjak. Torej, jedro te skupine je pravzaprav bilo tukaj v Gorici, zato je med vojno dobila
ta skupina naziv Primorska oziroma Goriška sredina. Takrat, ko je prišlo do tistega razlikovanja, ki smo ga slišali v prejšnjem predavanju oziroma predprejšnjem, torej, ko se je začela to krščanska področje nekako deliti in dezorientirana je bila glede na tisto velikansko zmešnjavo, ki je takrat nastala. Torej, to je bila tajna krščanska socialna organizacija, ki je začela delovati že nekje 31. leta po smrti škofa Sedeja in je prišla v tajnost in se povezala z zborom svečenikov svetega Pavla, da je nadaljevala tisto delo, ki so ga prej delovali legalno. Tako je tudi zbor svečenikov svetega Pavla, to se pravi najpopolnejša, celo široka organizacija primorske duhovščine, delovala na robu zakonitosti. In ena izmed teh nalog je bilo skrbeti za ohranitev narodne zavesti, ohranitev jezika in pripraviti ljudi na dolgotrajni odpor proti asimilaciji, da ostanemo Slovenci, če tudi smo pod zasedeni pod Italijo. Torej, ta organizacija, ki je uspela tudi ohraniti slovenski jezik v cerkvi, pri verouku, na račun svoje ugodnosti. Torej, se je potem, ko je 41. leta prišlo do napada na Jugoslavijo, povezala protu v Gorici in organizirala tako imenovano gibanje narodne enotnosti. Torej, namen tega gibanja je bilo, da bi spodbudili enotni, neoborožen in nestrankarski odpor proti okupatorju, torej, in da bi povezali vse Slovence. A zato so bili gluhi, v Ljubljani so bili gluhi na vseh področjih, vendar ta skupina je ostala zvesta svoji sredinski liniji. Torej, ideolog, ki tedaj bil večinoma torej, Ivan Juvančič, ki je tudi izdal posebno spomenico duhovnikom, v katerih je prepričeval, da mi moramo, da so naši fantje šli v partizane zaradi domovine, da smo z njimi se borili za slovenski jezik, za narod že toliko desetletij in zdaj ne moremo obrniti hrbta. Z krščanskim naukom, ki preprečuje širjenje vere z orožjem, je utemeljeval, da se praktično ne moremo postaviti proti partizanom, ker to so naši fantje, idealisti, narodnjaki. No, ta sredina je ustrajala do konca vojne in tudi še pod zavezniško vojaško upravo, ko si je legalno obnovil zbor svečenikov svetega Pavla. In prav goriški duhovniki, visoki crkveni dostojanstveniki, ključno z Ivom Ivančičem, so tudi sodelovali zavezniško upravo in zastopali stališče, da se priključi Jugoslaviji, če tudi je komunistična, tudi mesti Trst in Gorico. Znano je, da je večina primorskih duhovnikov tudi podpisala to zahtevo, torej z utemeljitvijo, da politika se menja, narod ostane. Ernest Jazbec, kolikor sem lahko zasledila o njem v teh arhivskih gradivih, je pripadal tej skupini, torej, ki je med vojno dobila tudi nalogo, torej s kulturnim delom dokazovati v teh narodno zmešanih mestih, da smo Slovenci tu, ko bodo Angleži prišli oziroma zapadni zavezniki na to področje, da jih bomo povedali, da je tukaj tudi naš del naše domovine. No, torej, takoj po zlomu Italije ti vsi vemo, da so se šole odpirali spontano, pravijo neorganizirano. Zaradi ljubezni do materine besede, in z velike zavesti, domovinske zavesti in kulturne zavesti Primorcev. Ker pa je učiteljev primanjkovalo, so v veliko krajih posegli v organizacijo šolstva duhovniki in tudi tam na šole poučevali. Torej, to je trajalo le nekaj časa, v tem času pa je tudi Ernest Jazbec, torej, začel sistematično z organizacijo šolstva na Tržaškem.
On je vodil oddelek za šolstvo v Trstu, pripravil je posebno spomenico z naslovom Boj za slovenski Trst, kjer propagira prav to, da je treba s šolstvim in kulturnim delom dokazovati to našo prisotnost. Pomagala ste mu Karel Živic, študent prava, in pa kaplan Jože Gregor. Torej, ta Jože Gregor je bil v tem odboru prosvetni referent. Vsi informacije o razvoju šolstva na tem področju preko Jazbeca so enotni v tem, da sta Jazbec in Živec, ki je bil poznan predvsem kot profesor Žiberna, hodila veliko po terenu, hodila po deželi, povsod nagovarjala ljudi, jih pridobivala za slovensko šolo in tudi, ko smo že slišali, lastnoročno ostranjevala table z italijanskimi napisi, postavljali slovenske, tako da je v Trepčah so napisali pa na pročelje Slovenska narodna šola. Ernest Jazbec se je res poglobil v to in je tudi delil obrazce za šolska spričevala in nekaterim šolam tudi, torej Šigil je rekla naša mama, štampiljke. Ja. Ne, tako. Na občinah pa je se dogovoril z nemško oblastjo, da so prenesli šolsko opremo za šole v gostilno, vendar je potem podesta protestiral proti temu in ne zahteval od Nemcev, da morajo to pohištvo vrniti nazaj. Torej, oba sta iskala po vaseh in po krajih, predvsem tudi učence in učitelje. Znano je, da se je pri svetojevanskem župniku ogledoval matrice, da bi dogotovil slovenske starše, otrok. Potem osebno so nagovarjala učitelje, veliko krat so jih tudi dobila preko krajevnih župnikov. In za tiste, ki so bili količko pripravljeni sodelovati, sta organizirala konference in sestanke. Torej tudi nekaj tečajev v Trstu in Gorici. Znano je, da so bili v Trstu trije sestanki, ki jih je vodil Ernest Jazbec, in sicer eden v kavarni Adriatika, kjer se je govorilo o šolstvu in vrnitvi naše imovine materialne. Potem je bil sestanek pri svetniku Miklavcu s Kolonkovca in pa sestanek v Ernestovi pisarni v Jakomercijali 3, kjer je povabil tudi devinsko učiteljico, ki se je odpravil na pot z dovolenjem Osvobodilne fronte s župnikom Filejem iz Mauhenj. Vendar na sestanek ništa prišla, ker zaradi motenj na poti. Povsod, ker so delovale šole, so delovale tudi šolski sveti, da so skrbeli za to šolo. Torej, pričevalci pravijo, da je pri svetem Ivanu v Trstu deloval svet, ki je organiziral Ernest Jazbec. Izpričano je, da je ustanovil šole v Trepčah, Katinari, Devinu, Križu, na Brežini, po posrednem sklepanju pa tudi na občinah in pri svetem Ivanu in še kje. To delo pa je širše. Organiziral je pevski zbor, ki naj bi pel po radiju in pa spodbudil slovenske prireditve v Marinem domu v kako se že reče? Rojanu, tako. Marinem domu Rojanu. O njegovem delu pravijo njegovi poznavalci, kar smo že slišali, da je delal zelo zavzeto, zelo odločno, uspešno, a da je bil da premalo previden, premalo takten in preveč ukazovalen. Ne bi bilo to res, ampak to ni razlog za težave, ki so nastajale. V istem času je začel na Primorskem delovati Primorski narodno-osvobodilni odbor, ki je v prvih zadnjih mesecih 43. leta in prvih mesecih
1944. Izdal številne ukaze, naj narodni odbori ustanavljajo šole, skrbijo za primerne učitelje, naj ustanovijo šolski svet, da ukaz, da nihče ne sme poučevati na šolah brez dovoljenja posebne komisije, da je prepovedano, da naš učitelj poučuje tam, kjer so stalne te vojaške postojanke. Najbolje prizadelo šole, ki so že delovale, odprto pismo primorskih učiteljev, ki ga je podpisal Franc Bevk in je v njem določal, da nastopa proti šolam, ki učijo samobranja in pisanja, da je šolstvo mora prevevati borbeni duh, da je da ne ukinejo in da morajo prenehati šole, tako imenovane sredinske, neutralne, posebno okupatorske, in da morajo biti šole naše, popolnoma naše, ali pa jih ne bo. Za dva leto vojne se pojavlja še en organizator, in to so Slovenski narodnostni varstveni zbor ali domobranci, ki so imeli nalogo nekako vplivati na protikomunistično miselnost in pomagati Primorcem pri pridobivanju narodnih in kulturnih pravic pri nemški oblasti. Torej, organizacija šolstva je prevzel Alojzij Gržinič, ki je prišel v Trst komaj januarja 1945. Veliko prej so delovale šole z dovoljenjem nemške oblasti v Gorici, ki jih je organizirala kraljeva skupina, ki jo preomenjal govornik, in najbolj uspešen pa je bil Anton Kacin. V tej zmešnjavi je bil še četrti ustanovitelj, to je Italijani, ki se niso odpovedali šolstvu in so šolstvo njihove naprej delovali v mestih in primestnih krajih. Vendar se zato dosti niso brigali za te naše nove oblasti. Torej vidimo, da imamo v teh dveh letih kar štiri ustanovitelje. Partizanske šole, sredinske, domobranske in italijanske. Rivalnost med njimi in borba je bila strahotna. To se pravi, če za primer pogledamo na občinah, kjer so bila ustanovljena dva šolska odbora, sredinski in komunistični, in je potem komunistični odbor zatožil Nemcem, da je oni drugi komunistični in so potem praktično aretirali ves šolski odbor in vse učitelje. Torej, partizanske oblasti so se silno prizadevali, da dobijo popolno oblast nad šolstvom. Torej, nad temi sredinskimi šolami so se postopoma razmere zaostrevale, duhovnike so odstranjevali šol, učitelje zastrahovali in grozili, da niso upali sprejeti poučevanja na teh šolah. In tako je bilo tudi usoda Jazbečevih šol. On in svojim pomočniki je deloval le eno šolsko leto, to je do 14. oktobra 1944, ko so ga Nemci aretirali in nekaj mesecev kasneje pa še živica. S tem je prenehalo njegovo delovanje in tako približno so tudi delovale njegove šole največ eno šolsko leto. Uničili so jih seveda z očitki, da so domobranske oziroma belogardistične, da so okupatorske, da so izdajalske. Potem zastraškovanjem učiteljev, tako da so sredinske šole izginjale ali so nehale delovati, se spreminjale v tajne krožke, prišle pod kontrolo Osvobodilne fronte ali pa otroci niso hodili v šolo, nekateri so se pa vključili v italijanske šole.
Torej, s težavami so se torej ohranili samo po eno šolsko leto. Le šola v, gor v, v, gor v Trepčah je vzdržala do konca vojne. Po zaslugi zelo preudarnega župnika in trezne presoje krajevnega ljudskega odbora. Mimogrede, ta župnik Bele, ki je bil takrat tam, je bil tudi član vrhovnega odbora tajne krščanske organizacije, torej na Primorskem. Tako. Torej, zdaj kaj pravijo, kdo je bil, ja, poseben, torej, kdo pravijo, da je bil Ernest Jazbec. Njegovi sodobniki, potencijalni sodelavci, so rekli, da je bil izredno skrivnostna osebnost, da ni povedal, s kom dela, kdo stoji za njim, in to so mu zamerili. Nekateri so trdili, da pripada četnikom, nekateri, da pripada Vahnikovi obveščevalni skupini. Komunisti pa so rekli, da je narodni izdajalec, sodelavec okupatorja, da je belogardist in tako naprej. Vse to se lahko zlahko vrže, glede na njegove dosedanje delo, kar smo slišali, posebno pa glede na to, da okupator svojih sodelavcev ne bi poslal v taborišče smrti in da je Živic, sodelavec okupatorja, odklonil pomoč domobranskega komandanta v Trstu, ko so ga sredinci prosili naj reši Živca, ko so ga aretirali. Nihče od njih dveh se ni vrnil v domovino. Torej, tako, zdaj, če pogledamo, kdo je bil pravzaprav Jazbec, veliko nam pove že te izjave. Torej, pove nam to, da ni se povezaval ne levo, ne desno, da je delal samostojno in da je dejansko pripadal tajni krščanski socialni skupini, ki smo rekli, da je med vojno prevzela določene naloge in tudi, rekla, branila Primorsko pred hujšim zlom. In bil je tudi član Narodnega sveta. To je tiste organizacije, ki je delovala že od leta 1938, je povezovala krščansko in liberalno skupino, da so skupno reševali narodna vprašanja, enotno skupno reševali narodna vprašanja. Jazbec je pristopil v Narodni svet 1943. leta, ko je precej tržaških članov bilo aretiranih. Zasledimo ga po bosovskih poročilih še v tej skupini tudi 44. leta spomladi in takrat ga bosovci torej okarakterizirajo kot vodilnega sredinca. Jaz verjamem, kakor je bila tajna organizacija res tajna, da je najbolj prodrla in zbirala podatke prav tajna obveščevalna služba VOS. Dejansko je bil Jazbec tesen sodelavec ideologa tajne krščanske organizacije in pa enotnosti narodnega gibanja Virgila Ščeka. On je izvajal tisti del programa, ki zahteva narodno delo, ki duhovno in gmotno največ prispeva k večinskemu delu naroda. Temu so med vojno dodali še nalogo skrbeti za šolstvo in kulturo z razlogov, ki so bili že večkrat omenjali. Dokaz, da so... Skrajšati? Se bližamo, par minut še. Še samo ne res. Ja. No, prav iste, torej, dokaz za to je predvsem, da 66% šol
V prvem obdobju, ki so delovali na tržaškem delu Krasa, so ustanovili duhovniki in jezuit Ernest Jazbec. Tudi katehet Škabar, karizmatični katehet v Trstu med vojno, je bil silno navdušen nad delom Cirila in Metoda, nad delom Živica in Jazbeca in imenoval za Cirila in Metoda. Toda, ko je Vos zvedel in sicer natančno Bebler v svojem skrivališču v bunkerju na Vogrskem, da jaz bi uspešno odpira šole po Tržaškem in da mi je uspelo na brežinskem okrožju ustanoviti nekaj šol, je poslal pismo k centralnemu komiteju, da bo treba udariti po katoliški sredini, tako kakor smo po liberalni. In to že 14. januarja 1944. leta. Istočasno skoraj je tudi se oglasil odbor, okrožni odbor komunistične partije Kras, ko je sporočal o nevarnosti dr. Jazbeca in župnika, oziroma duhovnika Ščeka. Torej, seveda centralni odbor je naročil po eni strani strogo kontrolo nad Jazbecom in Ščekom in to se tudi točno pozna. Ko je prišel Jazbec na šolo v Križ, je pokrajinski odbor sklical krajevni odbor in mu predočil, kakšna nevarnost preti z take neutralne, nepolitične šole, da se vanjo vtihotapijo lahko sovražniki našega gibanja. In šola je morala prenehati. Centralnega komiteja pa so začeli deževati in se ponavljali zahteve, da je treba torej sredino razkrajati, da je treba spravljati v nasprotne tabore, kolebljive sredince k nam, trdovratne pa na belohardistično stran, da jih bomo lažje pokončali. Leskovšek pa je še zraven dodal, da je treba nepoboljšljive za fanatične sredince diskreditirati in jih onemogočiti med ljudmi. Zato so Ernestu Jazbecu dodajali razne vzdevke, kot je zloglasni, propadli, vodje izdajalske tolpe, mu naprtili še umor, kot smo že slišali, in seveda nalepili njegov ime in kar se nalepi, je nalepljeno. Tako da še se danes slišimo take ocene tudi v virih. No, potem samo še to, zakaj je bila sredina tako zelo na udaru? To zvemo iz korespondence Centralnega komiteja s svojimi poročevalci. Namreč sredinci so bili narodnostno nekompromitirani. Zaradi preganjanja pod fašizmom so imeli med ljudstvom veliki ugled, spoštovanje in veliki vpliv. Primorci pa so bili sredinci, kot so ugotavljali, ni jim šlo za komunizem, ampak je šlo samo, da se rešijo Italijanov. In tako je bil večen strah, da, ko se vrnijo v zaporu in potem, ko v pričakovanju izkrcanja Angleže na Jadranu, da bodo šli primorci za njim in potem adijo revolucija. Zato je tako neprestano spremljanje prav te sredine, ne tistih, ki so se priključili enim drugim, oni so računali, tisti bodo z nemška armada propadla, bodo propadli z njimi, ampak za te sredince, ki so ostali resnično edina prava sredina v celi Sloveniji. Niso se premaknili ne na levo, ne na desno. No, zdi še eno besedo samo o tem, zakaj taka borba za šolstvo? To pa zato, ker je Marija Terezija že povedala, šola je politikum. Partizanska šola ni imela nalogo samo kultiviranja in izobraževanja, ampak predvsem ustvarjanje novega človeka in prevrednotenja vrednot. Zato je bilo izredno pomembno, kdo ima šolstvo v rokah in kdo obvladuje učitelje. Kdor ima mladina, namreč je taka, kot je šola, in kdor ima šolstvo v rokah, ima oblast,
Zato ta boj za slovensko, za šolstvo traja še vedno. Hvala lepa. Bogato analizo, te tudi zelo bogate slike vseh teh raznih skupin, ki so ustanavljale šolstvo v medvojnem času in na tem območju, kajti šolstvo je ključnega pomena za katerikoli razvoj naroda. Sedaj pa še predzadnji poseg. Martin Brecelj je časnikar, politik, filozof. Tudi raziskovalec, v zadnjih letih je zaslovel z odlično monografijo Anatomija političnega zločina, ki je bila že večkrat omenjena. Večkrat je bil omenjen tudi umor zakoncev Vuk v ulici Rosseti v Trstu 10. maja 1944. In lik Ernesta Jazbeca je bil doslej povezan v glavnem s tem zločinom, v glavnem v negativni luči, češ da je bil tudi on pri tem soudeležen. V tej knjigi pa med drugim Martin Brecelj dokazuje, da to ni bilo tako, a več nam bo sam povedal. Hvala lepa. Torej, v tem svojem prispevku, kot je napovedala Erika, bom navedel razloge, zaradi katerih smemo trditi, da je bila pač ta huda obtožba na račun Ernesta Jazbeca, ne, da je bil vpleten v ta zločin v Rosetjevi ulici, neosnovana. Seveda pri tem se bom v veliki meri opiral tudi na izsledke, do katerih sem se dokopal v svoji knjigi Anatomija političnega zločina. Najprej natančne predstavim obtožbo. Prvič se je pojavila v javnosti kmalu po zločinu in sicer v nekrologu z naslovom Dr. Stanko Vuk, ki ga je v Kmečkem glasu 28. marca 1944 priobčil tedanji podpredsednik pokrajinskega odbora Svobodilne fronte za Primorsko Slovenijo dr. Joža Vilfan. Potem, ko je v njemu pisal, kako se je mladi primorski književnik in krščansko-socialni politični voditelj po izpustitvi zapora z ženo Danico pripravljal odhod v partizane, je takole nadaljeval, sicer smo ta od pasu že slišali. To je takole pravi. V svoji vnemi dr. Stanko Vuk svojega načrta ni skrival niti pred ljudmi, ki bi tega ne smeli nikdar vedeti. Po potih, za katere bo prišel čas, da jih odkrijemo do zadnjega, so za njegov načrt zvedeli sledino pomešani beloplavi agenti. Ti so takoj spoznali, da bi jim pomenjal javni nastop dr. Stanka Vuka, znanega in že priznanega katoliškega ideologa, takojšnji konec njihovega izigravanja vere. Propadli dr. Jazbec, vodja z gestapom zvezane izdajalske bande, mu je zagrozil smrtjo, njemu in ženi ter svojo grožnjo tudi spolnil. Konec marca leta 1944, pravi približno v istih dneh, se je enaka obtožba na Jazbečev račun pojavila na letaku pokrajinskega odbora Svobodilne fronte za Primorsko. V razglasu med drugim beremo, kupljeni hlapec okupatorja, proslulji organizator laži slovenskih šol, izdajalec dr. Jazbec, je še pred kratkim kozil doktorju Vuku s smrtjo. Sedaj je s pomočjo gestapa svojo grožnjo tudi izvršil. Besedilo letaka je očitno izpod Vilfanovega peresa. Ključne formulacije v njem se namreč formalno in vsebinsko ujemajo s tistimi v nekrologu. Poleg tega je bil Vilfan vodilna osebnost v pokrajinskem odboru Osvobodilne fronte za Primorsko, in se je kot tak tudi dogovoril z Vukom za njegov prihod v partizane. V obeh besedilih je rečeno, da je Jazbec grozil Vuku in da je potem to grožnjo izpolnil.
Na katero grožnjo se je Wilfan pravzaprav nanašal in na kateri vir se je za pridobitev informacij o njem opiral? Za osvetlitev teh vprašanj je dragoceno poročilo pokrajinske komisije varnostno-obveščevalne službe VOS za Primorsko z dne 24. marca 1944, ki se v svojem prvem delu takole glasi. Iz Gorice poročajo dne 21. 3. Umor Stanka Vuka je delo Črne roke egzekutivnega odseka Mihajlovičevcev. Ta deluje v Trstu in je gotovo, da bo prenesla svoje delovanje tudi v Gorico. Potrebno je takojšnje spraševanje Šifa, mišljem je Joško Šif, ker je on bil malo pred umorom pri Vuku in mu je ta omenil, da jim je Jazbec sporočil njegovo obsodbo na smrt od strani Črne roke. To Wilfanovo obtožbo na Jazbečov račun je 31 let pozneje obudil pisatelj in kronist NOP Jože Vinic v svoji knjigi Posledovih Črne roke, v predzadnjem poglavju katere je trojnemu umoru v Rosetevi ulici posvetil poseben razdelek. Vidic navaja večji del Wilfanovega nekrologa. Kar zadeva Jazbečevo grožnjo Vuku, kronist NOP ne omenja pravkar navedenega poročila VOS, našel pa je neodvisen vir, ki potrjuje prepir med primorskima krščanskima socialcema. Gre za poročilo močnega odbora Slovenske protifašistične ženske zveze za Trst z dne 12. aprila 1944 po krajinskemu odboru iste organizacije za Primorsko, v katerem tajnica Špela med drugim takole pravi. Kakih 8 dni pred tem zločinom sta bili pri Dani, mislim, da je Danica Tomažič Vuk, dve naši tovarišici. Med pogovorom je Dani omenila, kakšen pritisk izvaja Jazbec na njo in na njenega moža, da bi pristopila v njegovo vrsto. Ker ni imel uspeha, jima je zagrozil, da bosta padla kot talca, njej pa je še očital, da je glavna organizatorka Slovenske protifašistične ženske zveze za Trst. Konec citata. Sicer pa Vidic naredi korak dlje od Wilfana, saj skuša odgovoriti tudi na vprašanje, kako je potem Jazbec izpolnil svojo grožnjo. Sklicujoč se na podatke, ki jih je njegovem življenju zbral Drago Pahor, vidi strdi, da je Jazbec sodeloval s četniško usmerjeno državno obveščevalno službo in sklepa, da je pri njej močno črnil dr. Stanka Vuka in njegovo ženo ter predlagal usmrtitev. Za materialno izvedbo zločina sta po njegovem poskrbela glavna likvidatorja DOS, te državne obveščevalne službe, Janko Soklič iz Jesenic in Milutin Ludvigar iz Litije. Kdo je bil tretji morilec, pa za Vidica ostaja odprto vprašanje. Tržaški pisatelj Fulvio Tomica je v svojem romanu Lispozi divija Roset iz leta 1986 v celoti sprejel Vidičevo rekonstrukcijo krvavega dogodka v Rosetjevi ulici. V primerjavi z njo pa moramo z našega vidika zabeležiti predvsem dve novosti. Tomica navaja dodaten vir, ki potrjuje, da se je Jazbec sprl s Stankom Vukom in Danico Tomažič dober teden pred njunim umorom. To je namreč tržaškemu pisatelju potrdila Daničina prijateljica Cita Perkan Kosmina, ki je bila po lastnih navedbah na dan Jazbečevega izpada, to je 2. marca 1944 pri Vukovih, in je iz sosednje sobe slišala, kako sta se zakonca prepirala s togotnim gostom. Druga novost pa je Tomiceva trditev, češ da je likvidatorja Sokliča in Ludvigarja do stanovanja Vukovih
po vsej verjetnosti pripeljal ali vodil sam Jazbec. Kot tržaški pisatelj odkrito priznava, je to le njegova domneva, ki pa je po njegovem na osnovi dotlej razpoložljivih podatkov še najbolj osnovana. Takšnih zadržkov ni imel ljubljanski zgodovinar, literarni zgodovinar Emil Cesar. V eseju Umolknil je trs, dr. Stanku Vuku, pesniku Slovenske zemlje na zahodu iz leta 2001, je Vidičeval rekonstrukcijo, po kateri naj bi bila v zlikovski trojki Janko Soklič in Milutin Ludvigar, dopolnil s tezo, da je bil tretji morilec ravno Jazbec. On naj bi bil tisti v bežeči trojki iz stanovanja, ki je na vprašanje vratarice, kaj se dogaja, odgovoril, da zgore streljajo v spakedrani italijanščini v tržaškem narečju. Cesar izrazi celo domnevo, da je Jazbec osebno streljal na Vuka, saj sklepa, da se je med njima vnel nov prepir in pripominja, da je ubijalec streljal v afektu. Kot zadnjega izmed Jazbečevih obtoževalcev naj omenim tržaškega publicista Ravla Kodriča. Po eni izmed njegovih nasprotujočih si razlag krvavega dogodka v Rosetovi ulici je Jazbec pripadal izdajalski, to je citat, izdajalski bandi NE, Narodne edinosti, kot jo je označil Joško Šif, ki naj bi zločin naročila, medtem ko naj bi ga v skladu s trditvami Jože Vilfana in pokrajinskega odbora Osvobodilne fronte za Primorsko izvedli gestapovski morilci, se pravi domobranci ali drugi Slovenci pod nemško komando. Če zdaj povzamem gornje navedbe, naj najprej ugotovim, da je obtoževanje Ernesta Jazbeca, trojnega umora v Rosetovi ulici, na prvi pogled dokaj prepričljivo. Ob dejstvu, da sta se Vukova pripravljala na odhod v partizane in da je Zajc gojil podobne načrte, je naravno pomisliti na možnost, da bi zločin zagrešili nasprotniki OF. Jazbeca osebno pa bremeni predvsem grožnja s smrtjo zakoncema Vuk, ki jo potrjujo, kot smo videli, kar trije neodvisni viri. Vsemu temu navkljub menim, da je mogoče navesti argumente, ki prikazano obtoževanje v celoti spodkopavajo. Pri njihovem nizanju, pri nizanju teh argumentov, bom upošteval, da je bil Jazbec v resnici obtožen vpletenosti v zločin v različnih oblikah, saj naj bi bil po mnenju nekaterih član morilske trojke, medtem ko drugi obtoževalci domnevajo, da je pri zločinu sodeloval kot naročnik ali kaj podobnega. Naj torej najprej odgovorim na vprašanje, ali je bil Jazbec član morilske trojke. Začel bi z ugotovitvijo, da ko bi bil Jazbec eden izmed treh, ki so vdrli v stanovanje Vukovih, potem bi tudi on streljal proti trem žrtvam. Drugače povedano, verjetnost, da bi Jazbec zgolj pospremil dva likvidatorja do stanovanja v tretjem nastropju, kakor nakazuje Tomica, je praktično nična. Policijska preiskava je namreč ugotovila, da so bili v stanovanju poleg treh žrtev le še trije hudodelci in da so vsi trije streljali, saj je našla krogle in tulce treh različnih pištol. Po drugi strani pa ne razpolagamo z nobenim podatkom, na osnovi katerega bi smeli trditi, da se je Jazbec kdaj ukvarjal z orožjem. Kaj šele, da bi bil vešč likvidator, kakršni so bili morilci v Rosetovi ulici. Vemo nasprotno, da ni nikoli deloval v kakšni oboroženi skupini. Saj je bil leta 1933 zaradi hibe na levi roki oproščen vojaške službe,
V Partizanih pa se je mudil, kot smo že večkrat danes slišali, le nekaj dni septembra 43 po izpustitvi iz fašističnega zapora. Nadalje je na osnovi izsledkov policijske preiskave trem morilcem odprla stanovanjska vrata Danica, ko je bila sama doma. Smemo domnevati, da nihče iz zlikovske trojke ni pri njej vzbudil suma. Zatorej, zelo verjetno, Jazbeca med njimi ni bilo, prav zaradi grožen, s katerimi je dober teden poprej zapretil njej in še zlasti njenemu možu. Tomica in cesar sta se takšnega možnega ugovora dobro zavedala, zato sta vsak po svoje prikrojila dinamiko krvavega dogodka. Tomica je izrazil domnevo, da je morilska trojka vdrla v stanovanje skupno zajcem, kateremu bi Danica brez težav odprla vrata, saj je bil najavljen. Cesar pa je prišel do sklepa, da so morilci pričakali na stopnišču Vuka in šele skupno z njim vdrli v stanovanje. Toda obe ti možni varianti sta skregani z izsledki policijske preiskave. Potem bi spodbil cesarjevo trditev, da naj bi bil Jazbec med materialnimi izvršilci zločina, ker naj bi bil on tisti v bežeči trojki, ki naj bi na vprašanje vratarice, kaj se dogaja, odgovoril, da zgore izstreljajo v citat spakedrani italijanščini v drugačnem narečju, kot je zapisal, oziroma v italijanščini s tujim naglasom, kot se je natančno je izrazila vratarica, kot izhaja iz zapisnika policije. Ta domneva se bije z Jazbečevim življenjepisom. Iz njega namreč izhaja, da je bil Jazbec visoko izobražen človek, saj je skoraj da dokončal bogoslovje, ali vsaj ga je začel, no, v Gorici, ter potem diplomiral iz prava in iz političnih ved na univerzi v Padovi, vse to v italijanskem jeziku, ki ga je zatorej prav gotovo suvereno obvladal. In ta njegova italijanščina ni mogla biti spakedrana ali pa. Nazadnje, a ne kot zadnje, naj navedem dokument, po katerem Jazbec ni mogel biti član morilske trojke, ker je bil na dan zločina v Gorici in ne v Trstu. Ta dokument ni nič drugega kot poročilo VOS iz Gorice z dne 21. marca 1944, povzeto v poročilu pokrajinske komisije VOS za Primorsko z dne 24. marca 1944, katerega prvi del sem že navedel. Ampak poročilo se takole nadaljuje. Citat. Jazbec se je nahajal dne 10. tega meseca v gostilni Jelen v Gorici. Naslednji dan se je sprehajal po mestu v črnih naočnikih. Domneva se, da je tudi on v ekzekutivnem odseku, ste mišljena črna roka, znani bega, to so belogardistični elementi, so za ta umor že vedeli in vedeli so tudi, kdo ga je vršil. Pravijo pa, da ga je najbrže izvršila partizanska VOS. Novica o tem umoru je bila objavljena tudi v jutru z dne 18.3. Nekateri zavedni naši somišljeniki so nasedli tem vestem in na tihom obsojajo to početje, ne upajo pa si javno izraziti svojega mnenja. Konec citata tega posovskega poročila. Ko sem na začetku svojega prispevka navedel prvi del tega poročila, sem izrazil prepričanje, da se je Joža Vilfan oprl na ta vir pri obtoževanju Jazbeca. Če je to res, potem bi Vilfan moral tudi vedeti, da je bil Jazbec 10. marca 1944 v Gorici in da torej ni mogel biti med materialnimi izvršilci zločina. Dejansko Vilfan ni takšne obtožbe nikoli izrekel. V nekrologu v Kmečkem glasu, ne v razglasu pokrajinskega odbora OF za Primorsko.
Navedeni argumenti dokazujejo, ja mislim, da ad abundancijam, da Jazbec ni bil član Morilske trojke. Vendar na njihovi osnovi ni mogoče izključiti, da je bil Jazbec med naročniki zločina ali kako drugače vanj pleten, kakor so menili ravno Wilfand in nekateri drugi za njim. Naj se zdaj kritično lotim teh drugih obtožb. Ključni indic v breme Ernesta Jazbeca so vsekakor grožnje, s katerim je kraški pravnik dober teden pred zločinom zapretil Danici Tomažič in še zlasti Stanku Vuku. Na podlagi zgolj tega indica pa ne moremo zadostno zanesljivostjo obdolžiti Jazbeca vpletenosti v umor. In to tudi, če bi predpostavljali, da so zločin v Rosetovi ulici zakrivali nasprotnikove. Ta namen bi potrebovali vsaj še kak posreden dokaz. Edino, kar Jazbečevi obtoževalci skupno gledano ponujejo v tem smislu, so nekatere izjave Joška Šifa. Ta nekdani Vukov sojetnik v Fosanu v Pimontu je namreč prvi izmed virov, po katerih vemo za Jazbečeve grožnje, poleg tega pa je on sam za trojni umor neposredno obtožil NE, pri čemer NE smemo tolmačiti kot kratico za narodno edinost. Toda, nanizati je mogoče vrsto ugovorov, ki spodkopavajo te indice in napotujejo k iskanju drugačnih razlag trojnega umora. Naj začnem z opasko, ki izhaja iz Jazbečeve biografije. Težko si je predstavljati, da bi Jazbec predlagal ali odobraval umor svojega starega znanca in njegove žene, ker sta se odločila, da gresta v partizane, ko pa je tudi sam septembra 43, se pravi nedolgo prej, naredil enak korak, pa čeprav za krajši čas, in ko so z OF sodelovali nekateri njegovi najožni sorodniki, če se ne motim, oba starša in brat Bernard, tukaj mislim, da mi lahko potrdi nečakanje. To nas spodbuja, da se vprašamo, katera je bila pravzaprav vsebina Jazbečevih groženj. Je Jazbec res grozil Vuku in njegovi ženi zaradi njunega načrtovanega odhoda v partizane? Po dokaj zanesljivem viru je Jazbec v resnici rekel Vuku dobesedno takole, citat: "Ako se bo meni kaj zgodilo, sta vidva ženo določena za talca." To je ugotovil Franc Pacapan, Črt, glavni obveščevalec OF iz tistega obdobja v Trstu. Če je to res, potem Jazbečeve grožnje ne pridejo v poštev za obrazložitev zločina, saj se mu dotlej, Jazbecu namreč, ni še nič zgodilo. Takšna razlaga njegovih groženj je vsekakor smotrna in osnovana, kajti Jazbec je bil res na črnem seznamu OF in ga je BOS večkrat poskušal likvidirati. Zanimivo pa je, da je Jazbeca nekaj tednov po trojnem umoru pred enim takšnih atentatov rešil v Gorici ravno tisti Joško Šif, ki ga poročilo pokrajinske komisije VOS za Primorsko z dne 24. marca 1944 navaja kot vir informacije o Jazbečevih grožnjah. Iz tega smemo sklepati, da Šif najbrž ni bil prepričan v Jazbečevo odgovornost za trojni umor, kljub njegovim grožnjam, kar seveda omaja tudi Wilfanove obtožbe na Jazbečev račun. V skladu s tem Šif v svojem pismu Wilfanu z dne 15. aprila 1944 ne obtožuje Jazbeca, ampak izdajalsko, to je citat, ne, izdajalsko bando NE, se pravi kot rečeno narodno edinost na splošno. Narodna edinost je bila gibanje,
ki so ga na začetku druge svetovne vojne, kot smo sicer že slišali, osnovali krščanski socialci Besednjakove in Ščekove struje, kateri je, se je prišteval tudi Jazbec, skupno z nekaterimi vodilnimi primorskimi liberalci. Zauzemali so se za vse slovensko, nestrankarsko, narodno osvobodilno gibanje. Na te osnovi so potem nasprotovali sodelovanju bodisi z okupatorjem, bodisi s komunistično revolucijo, zaradi česar se jih je prijelo ime sredinci. Težko bi bilo prepoznati v tej skupini naročnika umora dr. Stanka Vuka, ki je sicer iz nje izhajal, že zato, ker se je narodna edinost izrecno opredeljevala proti bratomorni. Jemati kot dokaz Šifovo trditev, češ da je Vuka dala ubiti izdajalska banda NE, kot to dela recimo Kodrič, pa je zelo vprašljivo. Upoštevati je namreč treba, da je Šif navedeno trditev napisal v pismu, v katerem je prosil Vidfana za sestanek in to, kot rečeno, 15. aprila 1944, se pravi več kot dva tedna po objavi Vilfanovega nekrologa za Vuka v Kmečkem glasu ter po razglasu pokrajinskega odbora F za primorsko trojnem umoru. Zelo verjetno je bil v tem primeru Vilfan vir, na katerega se je oprl Šif s svojo obtožbo na račun narodne edinosti. To smemo domnevati zato, ker se izraz izdajalska banda pojavlja v Vilfanovem nekrologu in ga je torej Šif najbrž od tam vzel. Da je Vilfan napadal narodno edinost, pa bi Šif lahko sklepal iz dvoumnih izrazov, ki jih je podpredsednik pokrajinskega odbora F za Primorsko uporabljal v teh besedilih, kot je zlasti sintagma s sredino pomešani beloplavi agenti. V resnici pa Vilfan ni mogel imeti na muhi narodne edinosti kot take in sicer iz zelo tehnega razloga. Prav v Vukovem primeru je namreč prišlo do pomembnega premika v politični liniji narodne edinosti. Glavnina pripadnikov gibanja se je v nasprotju s svojim dotedanjim sredinskim stališčem odločila, da podpre Vukov odhod v partizane. Proti koncu februarja 1944 je profesor Rado Bednaržik, eden vplivnejših pripadnikov skupine, v Trstu posredoval članu pokrajinskega komiteja Komunistične partije Slovenije Antoniju Velušku Matevžu predlog, da bi Vuk zastopal katoliško skupino pri pokrajinskem odboru F za Primorsko. S tem premikom narodne edinosti je bil Vilfan dobro seznanjen. To seveda ne pomeni, da se je tudi Jazbec strinjal z Vukovim odhodom partizana. Gotovo pa je sporno trditi, da je bil Jazbec pleten v trojni umor kot predstavnik ali pripadnik te skupine, kakor pravi Kodrič, opirajoč se na Šifa, tokrat mimo Vilfanovih stališč. Saj, kot smo videli, je pač ta skupina podprla Vukov odhod partizan. Jazbec se je tudi po 10. marcu 1944 družil sredinsko usmerjenimi krščanskimi socialci in liberalci v Trstu in v Gorici, ter z njimi sodeloval kot vodilna osebnost, pri čemer velja pripomniti, da so se mnogi izmed njih v tistem času ponovno oddalili od OF, torej takrat so se približali. Po trojnem umoru so se ponovno oddalili od OF, prav zaradi pač tega zločina. Kot izhaja iz pisanja njihovih glasil, in sicer tržaškega slovenskega Trsta z dne 3. aprila 1944, trgoriške narodne edinosti z dne 5. aprila 1944, so bili v teh krogih prepričani, da je zločin v Rositevi ulici delo pripadnikov OF in še posebej njenih komunističnih voditeljev. Narodna edinost, ta
list je izrecno zavrnila obtožbe na Jazbečov račun in pojasnila, citat, v nacionalnih vrstah je bila izvršena stroga preiskava, ki je dokazala, da krivca teh smrti ni v nacionalnih vrstah. Da je Jazbec tudi po krvavem dogodku v Rosetjevi ulici sodeloval z voditelji Besednjakove in Ščekove skupine, poleg številnih dokumentov obveščevalcev OEF iz tistega časa potrjuje neki povojni elaborat slovenskih tajnih služb, ki navaja, da se je katoliška sredina v Gorici smatrala za edino legitimno predstavnico bivše edinosti in se je sredi leta 44, to je pač verjetno ena izmed konstitucij, konstituirala v nekakšen ilegalni odbor, v katerem so bili, citat, Rustja, Juvančič, Bednaržik, Rutar, Jazbec in Vuk, za Trst in Istro pa da je bil vanj pritegnjen Milanovič. Si je mogoče predstavljati, da bi se Ernest Jazbec sestajal z vsemi temi ljudmi in še zlasti z Antonom Vukom, če bi imel res sina slednjega na vesti. Sam stari Vuk je bil prepričan, da so Stanka ubili tržaški pripadniki OEF. Nadalje, ta isti elaborat slovenskih tajnih služb na isti strani, na kateri poroča o tem odboru, piše tudi o trojnem umoru v Rosetjevi ulici, zanj pa nikakor ne obtožuje Jazbeca. Ob tem naj pripomnim, da so Vosovci, se bližam koncu, da so Vosovci oziroma Oznovci tesno nadzorovali Jazbeca do njegove aretacije oktobra 1944 in pozneje deportacije, ter da so se z njim ukvarjali tudi povojni analitiki slovenskih varnostno-obveščevalnih služb, kot potrjujejo njihovi ohranjeni elaborati. In vendar ni nikjer dokaza, da bi bil Jazbec res upleten v trojni umor. Zaradi vsega tega ni čudno, da je dr. Joža Vilfan v pismu zdaj iz leta 1973, ki ga Emil Cesar delno navaja v svojem eseju v Vuku, priznal, da pokol v Trstu ni bil nikoli do konca pojasnen. Citat, izrecno počrtujem besedo o nikoli do konca pojasnenem pokolu. Kdo iz nasprotnikov je naročil in izvedel ta zločin, pravi Vilfan, nismo mogli dognati. Torej, Vilfan leta 1973 izrecno prizna, da ne ve, kdo je zločin naročil in izvedel. S tem seveda de facto prekliče svojo obtožbo iz leta 1944 na račun Ernesta Jazbeca in posredno demantira vse tiste, ki se v svojih razlagah krvavega dogodka na njo opirali, zlasti Jožeta Vidica, Fulvija Tomico in Emila Cesarja, pa tudi Raula Kodriča, koliko pač v tem smislu pridel poštev. Nanizani argumenti, mislim, da temeljito spodkopavajo obtožbe, po katerih naj bi bil dr. Ernest Jazbec vpleten v ta zločin. Toda, do istega zaključka lahko pridemo tudi po čisto drugačni poti. Danes namreč razpolagamo z logično, konsistentno ter empirično zadostno podprto razlago, ki trojni umor v Rosetjevi ulici pripisuje komunistom znotraj OEF. V svoji knjigi Anatomija političnega zločina sem navedel več kot 20 natančnih in tehnih posrednih dokazov, ki se med seboj ujemajo in dopolnjujejo, po katerih so zločin izvršili trije pripadniki VOS. Na osnovi raznolikega empiričnega dokaznega gradiva in širše zgodovinske analize v svojem delu odgovarjam tudi na vprašanje, kdo je zločin navdahnil, kdo je sprejel odločitev o umorih in zakaj. Glavna tarča morilske akcije je bil Stanko Vuk,
katerega so se komunisti hoteli znebiti, da ne bi kot predstavnik krščanskih socialcev načel njihovega političnega monopola v OF na Primorskem. Šlo je za vodilne slovenske komuniste, ki so nadzorovali voz na primorski in centralni ravni, med katerimi pa ni bilo dr. Jože Vilfana, glavnega in nazadnje skesanega Jazbečevega obtoževalca. Hvala lepa. Hvala Martinu Breclju za razčlenjeno analizo, ki spodkopava tezo, da je bil Ernest Jazbec sodeležen pri umoru v Svetjevi ulici. Sedaj smo tako prišli do zadnjega poglavja, zadnjega predavatelja in seveda tudi zaključka tega posveta, ki se zaključuje z zagonetnim poglavljem, zadnjim zagonetnim poglavljem življenja Ernesta Jazbeca. Zadnji sodelujoči na današnjem študijskem srečanju je časnikar, urednik, publicist in raziskovalec manj priljubljenih ali prikritih poglavij naše polpretekle zgodovine Ivo Jevnikar, avtor številnih knjig, zbornikov, monografij, organizator dogodkov, predavanj pa študijskih srečanj. Kot rečeno, nam bo spregovoril o zadnjem poglavju življenja Ernesta Jazbeca, od koronejskih zaporov pa do taborišča Mauthausen, Melk in Ebenze, do osvoboditve in pa do zadnjega dokumenta, po katerem potem se je izgubila vsaka sled za Ernestom Jazbecem, dejstvo je, da domači ga niso nikoli potem več videli. Prosim. Hvala, torej samo še eno určo boste imeli potrpljenja. Ne. Torej, tržaški šolnik in raziskovalec Drago Pahor, oče sama Pahorja, je leta 1974 izdal knjižico, o kateri smo že slišali, prispevki k zgodovini obnovitve slovenskega šolstva na Primorskem 43-45. V marsičem je ta knjiga odgovor na spomine profesorja Alojzija Gržiniča o obnavljanju slovenskega šolstva v okviru Slovenskega narodnega varnostnega zbora v takratni obsežni tržaški pokrajini v času nemške zasedbe. Oba sta pisala tudi o delu doktorja Ernesta Jazbeca na šolskem področju, a Pahor je objavil tudi nekaj podatkov o Jazbečevi življenjski poti in aretaciji. Menda je kot prvi izrazil domnevo, da so ga nacisti aretirali kot agenta angleške obveščevalne službe. Priznal mu je veliko vitalnost, obenem pa zapisal, navajam, sploh je bil Jazbec kaj zagonetna oseba. Pahor ga je vsaj posredno poznal, saj je bil z njegovim bratom, nadučiteljem Ludvikom, sošolec in kolega pri vojakih. Od 1. julija 1944 pa je bil partizanski šolski nadzornik srednje primorskega okrožja. Zagonetke ostajajo, saj so še brez dokončnega odgovora vprašanja, zakaj je bil Jazbec aretiran in kdaj ter kako je umrl. Ernest Jazbec je imel hude težave z različnimi oblastmi. Iz goriškega bogoslovja, ampak tukaj obnavljamo, ampak snov je komplicirana, boljše da malo ponovim. Iz goriškega bogoslovja je bil leta 1935 začasno izključen, ker je z vrat in sten semenišča odstranil vse zgolj italijanske napise. Leta 1936 pa dokončno izključen zaradi anonimnih pisem na škofu Margotiju. Fašistična policija ga je nadzirala kot antifašista, slovanofila ter sodelavca duhovnike in politika Virgila Ščeka. V Komnu je bil 15. oktobra 1942 aretiran, verjetno za krajši čas. Na to pa je bil zaprt v goriškem zaporu vse od 19. novembra 1942 do prvih dni po kapitulaciji Italije, torej 10. septembra 1943. Po prelomu z osvobodilno fronto in s partizani, pri katerih je septembra 1943 zdržal, kot smo slišali, le nekaj dni, so ga goriški vosovci v letih 1943 in 1944 skušali večkrat umoriti.
V zaporniški knjigi tržaških koronejskih zaporov se njegovo ime pojavi 14. oktobra 1944. Dobi zaporniško številko 15656, označen je kot doktor prava in je na razpolago SS-ovcem. To pomeni, da so ga oni spravili v zapor in odločajo o nadaljni usodi. Manjši del zapornikov je namreč na razpolago vojaški policiji Feldžandarmeriji, inšpektoratu javne varnosti ali spet drugim ustanovam. 28. novembra, vedno 44 seveda, je zabeležena Jazbečeva izročitev SS-ovcem in tega dne krene iz Trsta transport 239 zapornikov proti koncentracijskemu taborišču Mauthausen. Na poti so se jim pridružili še drugi zaporniki, kajti 30. novembra, dva dni kasneje, jih je po podatkih, ki jih je objavil France Filipič, tja je dospelo 282. Zapornike so iz koronejskih zaporov odpeljali na tovornjakih proti tržaški železniški postaji med 3. in 4. uro zjutraj. Kompozicija tovornih vagonov se je ustavila v Gorici, nato v Bad Gasteinu. V tej skupini naj bi bilo 64 Slovencev, od katerih naj bi jih preživelo le 16. Mnogi med njimi so bili žrtve provale, torej nemškega vdora v partizanske vrste, oktobra in novembra 44. Ta provala je močno prizadela Svobodilno fronto v Trstu. Med deportiranci pa so bili tudi trije znani antikomunisti, odvetnik Slavoj Slavik, domobranski policist Ivan Poljšak in odvetnik Ernest Jazbec. Tudi ti trije se niso vrnili domov. Kot lahko beremo v dokumentih, ki jih hranijo v Nemčiji, v arhivih nekdanje poizvedovalne službe Mednarodnega rdečega križa, danes se imenuje Arolsen Archives, je Ernest Jazbec dospel taborišče Mauthausen 30. novembra 1944. Dobil je zaporniško številko 111525. Vodili so ga kot italijanskega državljana, katoliške vire, pravnika, bivajočega v Trstu v ulici Komerčale 3, neoženjenega. Do 4. decembra je bil v karanteni, 5. decembra pa so jo poslali v zunanje taborišče Melk, kasneje v Ebensee, torej še eno podružnico Mauthausena, kjer je ostal do ameriške osvoboditve taborišče 6. maja 1945. Koncentracijsko taborišče pri mestecu Mauthausen, 25 km vzhodno od Linca v zgornji Avstriji, je zaživelo avgusta 1938 s prihodom 300 internirancev iz Dachaua. Če ne upoštevamo uničevalnih taborišč, tako imenovanih Vernichtungslager, je bil Mauthausen taborišče tretje, torej najstrožje kategorije, Lagerstufe 3, za nepoboljšljive internirance, ki jim je bila namenjena smrt zaradi izredno trdega dela ob nezadovoljni obleki in zdravstveni oskrbi. Od maja 1940 pa so začeli odpirati njegova zunanja taborišča, v katerih naj bi delo ne bilo le sredstvo za uničevanje internirancev, temveč naj bi v njih, zgolj zdravi interniranci, delali za oboroževalno in drugo industrijo. Matica z upravnim vodstvom, registriranjem internirancev in drugim je ostala Mauthausen, a zunanjih taborišč je imela toliko, na koncu skupno 49, tudi na obeh straneh predora na Ljubelju, da je bilo, na primer, novembra 44 registriranih 74.000 internirancev, a v Mauthausenu jih je bilo 13.000, v podlagerih pa dobrih 60.000. Najhujša zunanja taborišča so bila Gusen 1, 2 in 3, Ebensee in Melk. Tako v Melku kot v Ebenseju, kjer je bil zaprt Jazbec, sta bili glavni opravili internirancev kopanje orjaških rovov v pobočjih okoliških hribov, da bi v njih varno pred zavezniškimi letalskimi napadi tekla dalje vojna industrijska proizvodnja, nato pa delo v teh tovarnah. Zaradi nečloveških delovnih razmer je bila umrljivost zelo visoka. Melk. Zunanje taborišče v Melku v Spodnji Avstriji so ustanovili 21. aprila 1944 v bivši vojašnici. Njegovo kodno ime je bilo zaradi tamkajšnjega kremenjaka Kvarc.
V njem je v teku enega leta delalo 14.390 moških, tudi čisto mladih otrok. Umrlo jih je skoraj 5.000. Za nje so zgradili krematorij. Zaradi bližanja sovjetske vojske so med 11. in 15. aprilom 1945 preselili kakih 7500 preživelih, delno v Mauthausen, najmlajše in oslabele, večino pa po Donavi z ladjami do Linca, na to peš v Ebensee. Taborišče pri kraju Ebensee pri Salzburgu je prva skupina internirancev iz 100 km oddaljenega Mauthausena začela postavljati 18. novembra 1943. Njegovo kodno ime je bilo Cement. Ko je bilo taborišče postavljeno, je sledilo kopanje dveh orjaških sistemov podzemskih rovov. Vanje bi morali preseliti središče nemške vojske za raketne raziskave. Izdelovali naj bi rakete A4. Pri katerih je sodeloval Werner von Braun. Medtem ko je vojno letalstvo razvijalo svoje leteče bombe V1 in V2. Dejansko so v sistem rovov A nastanili naftno čistilnico, v sistemu B pa je večji del površine zasedla tovarna letalskih in tankovskih motorjev ter druge vojaške opreme. Interniranci so po zboru za apel morali delati od 6. do 12. in od 13. do 18. ure, v vsakem vremenu, po zimi s temperaturo tudi 15 stopin pod ničlo. Za kosilo so dobivali zelenjavno juho in 250 gramov kruha. Njihova srednja telesna teža je znašala 34 kg. Na vsakih 10 internirancev je bil en kapo, večinoma surov nemški navadni kriminalec. V taborišču bil tudi manjši krematorij, 4 trupla na uro samo. Jazbec se je torej zadnje tedne internacije znašel v prklu Ebenseja, kjer se je do 6. maja 1945 zvrstilo skupaj 27.864 internirancev, samo moških. Smrtnih žrtev je bilo kakih 8.200. Za 7113 izmed njih poznamo imena, ker je nacistična birokracija natančno delala skoraj do konca. Kljub temu lahko v literaturi najdemo tudi dokaj različne številke. Vse to vam prišparam, ker je v opombah, ki jih naberem. Ko je ameriška vojska 6. maja 1945 osvobodila taborišče, je bilo v njem kakih 16.000 ljudi, od tega 6.000 bolnih. Nad 700 jih je umrlo po osvoboditvi. V urah med 5. majem, ko je nemško vodstvo, ne pa straža, zapustilo Ebensee in 6. majem, ko so dospeli Američani, je bilo tudi več kot 50 žrtev divjega linča, ker so interniranci obračunali s kapoji in domnevnimi SS-ovskimi sodelavci. Vsega skupaj naj bi v Ebenseju umrlo 552 internirancev iz Italije, Slovencev pa naj bi tam umrlo 91. Od 16. maja dalje so se vrstili odhodi bivših internirancev v domače kraje. Dne 18. maja naj bi odšli prvi Slovenci. 20. junija je odšlo 673 internirancev v Jugoslavijo, 266 pa v Grčijo. 21. junija pa v Italijo 361 Italijanov in 104 Judije. Organizirano je zapustilo Ebensee 12.423 bivših internirancev. Kakih tisoč jih je še ležalo v raznih bolnišnicah, a še leta 1946 je bilo tam okoli 1400 Poljakov in 350 Judov, ki niso hoteli nazaj v izvorne kraje. Doktorja Ernesta Jazbeca pristojne ustanove, kot rečeno, vodijo kot osvobojenega 6. maja 1945. In svojci so od njega prijeli pismo, da se vrača domov, ki pa se ni ohranilo. To je meni povedal tudi njegov brat Bernard, daljnega leta, če pogledamo v pombo, 86 doma v Nabrežini. Ne najdemo ga ne na seznamih italijanskih žrtev Ebenseja, ne na splošnem seznamu, ki ga hranijo Arolsen Archives, ne na seznamu umrlih takoj po vojni, ki so pokopani v Ebenseju.
Še več, zadnji dokument v nemških arhivih, ki ga omenja, je seznam preživelih jugoslovanskih internirancev v Ebenzeju z dne 18. maja 1945. Na italijansko pisanem seznamu, ki se je ohranil v zapuščini Romana Pahorja, ki je za Rdeči križ v Trstu po vojni poizvedoval tudi o usodi internirancev, pa najdemo Ernesta Jazbeca v seznamu 17 prebivalcev Primorja, ki so bili 25. in 26. maja 1945 živi v Ebenzeju. Kljub temu, na več mestih, in smo to slišali, lahko prebiramo trditve, da je umrl v Ebenzeju, in to na različne datume. Drago Pahor brez navedbe vira piše, da je tam umrl 22. maja. Primorski slovenski biografski leksikon verjetno po njem povzema isti datum, vendar dodaja, da je, navajam, umrl že po koncu vojne v nepojasnenih okoliščinah. Jože Vidic se v knjigi Posledovih Črne roke izrecno navizuje na Draga Pahorja, spet prez navedbe vira, pa dodaja, da je, navajam, zaradi izčrpanosti in bolezni umrl po koncu vojne 22. maja 45. leta. France Filipič, ki sem ga prej omenil in ki je bil sam interniran v Ebenzeju, je v seznamu zapornikov v svoji knjigi zapisal, da je tam umrl 16. maja. In spet drugi beremo, da je umrl zaradi izčrpanosti in bolezni 20. maja na tamkajšnjem grobu, za katerega pa, ponavljam, nemški arhivisti niso slišali, pa naj bi bil kot datum smrti zabeležen 22. maj. Že v prvem posegu smo slišali, da se med svojci razširilo prepričanje, da se je Jazbec skušal vrniti domov, a ga je na Krasu doletela nasilna smrt, sad revolucionarnega nasilja. Jazbečeva nečakinja Majda Jazbec, poročena Maček, je zapisala, da je Jazbečeva najmlajša sestra Katarina, ki ni mogla preboleti njegove smrti, raziskovala njegovo izginotje. Dobila je informacijo, da so ga videli v Gorici. Navajam, nekdo iz Richenberga, Brnika, ki mu je Ernesto zaupal, je šel pojn v taborišče in ga vso pot spremljal. Ko sta prišla v Richenberg, ga je predal drugim, ki so ga ubili in vrgli v Kraško jamo. Po vojni se o tem ni nič govorilo, bili smo ustrahovani, konec navedbe. Podobno verzijo je napisal Katarinin sin Branko Titl. Navajam, glede izginotja pa mi je, mati, povedala, da je Ernesto v začetku maja 45 sporočil domačim, da se vrača iz Ebenzeja domov. Ker ga ni bilo domov in je preteklo že več tednov, so njegovi domači začeli poizvedovati, kje je. Ugotovili so, da je prispel v Gorico. Na poti iz Gorice proti domu, Svetemu, so ga vaški aktivisti v vasi Temnica likvidirali in ga vrgli v eno izmed jam v okolici vasi. Konec navedbe. Majda Jazbec, poročena Maček, o sami sebi piše, da je bila sicer 7-letna deklica, vendar se spominja, da so maja 45 prihajali k Jazbečevi sestri Nini, znani in neznani ljudje, in spraševali, če kaj ve o Ernestu. Videla sem jih na Borjaču in so Nino spraševali po dokumentih. V tistem času smo bolj malo govorili, a kljub temu sem slišala, da je nekdo povedal odločitev odločujočih. Kar tja v jamo ga vrzite. In še njen zapis o sestri Marti, ki da je od prijateljice Tilke Forčić, žene Tigrovca Justa Godniča, zvedela, navajam, tudi stvari, o katerih se prej ni govorilo. Tako je povedala, da je maja 45 prišlo v sveto vprašanje, kaj naj naredijo z Ernestom. Odgovor je bil, mi ga ne rabimo, dajte ga kamor hočete. Povedala je celo ime vodilnega. Tudi Miroslava Cenčič v svoji študiji Primorska sredina v primežu bratomorne vojne piše, po vrnitvi iz nemškega taborišča je prišel do Gorice in izginil zavedno. Da so slovenski komunistično usmirjeni interniranci po osvoboditvi taborišč umorili kakega idejnega nasprotnika, je znano. Da so iz Dachava prisilno prepeljali v Ljubljano celo skupino in jo postavili pred sodišče, ki je izreklo več smrtnih kazni, božični proces, je tudi znano.
Čudi pa pisanje strogo protikomunističnega tednika Slovenske demokratske zveze Demokracija, ki ob smrti Jazbečevega očeta, v navednicah odličnega kraškega moža, v članku 28. oktobra 1949 sploh ne namiguje na sum o krivdi komunistov, temveč piše: "V svojem dela polnem življenju je pokojni moral pretrpeti mnogo težkih preizkušenj. Ena najtežjih je bila gotovo smrt sina doktorja Ernesta, ki je zginil v nacističnem taborišču." Iz slovenskih arhivskih dokumentov se da sklepati, da Jazbec po osvoboditvi taborišča ni bil prepeljan v Slovenijo, saj je štab za repatriacijo vojnih ujetnikov in internirancev natančno popisoval povratnike. Točneje povedano, v raznih popisih o taboriščnikih, ki jih hrani Arhiv Republike Slovenije, njegovega imena za čuda ni ne med mrtvimi, ne med preživelimi. Njegov osebni dosje, ki ga je vodila uprava državne varnosti, je nosil znako 2576, pa je obsegal le 11 strani in je bil uničen. V različnih drugih fondih, ki ga omenjajo, njegova povojna usoda ni zabeležena. Ostaja pa seveda možnost, da se je v domače kraje vrnil z lastnimi sredstvi, morda v spremstvu tistega znanca, ali pa da se je pridružil transportom Italijanov, teh seznamov zaenkrat nismo našli, ter dospel do Gorice, kot so slišali pripovedovati svojci. Čisto na kratko omenimo še usodo Karla Živca, rojenega 22. oktober 13, torej soletnik, v Trstu, pravijo študent prava, sem bil že nekoliko starejši za študenta, primorskega emigranta v Ljubljani, ki je po kapitulaciji Italije pod imenom profesor Žiberna ustanavljal slovenske šole z Ernestom Jazbecem. Živic je bil aretiran precej časa po Jazbecu, in sicer 10. januarja 1945. S transportom iz Trsta je 28. februarja 1945 dospel v koncentracijsko taborišče Dachau in dobil številko 142.387. Vodili so ga kot slovenskega državljana, čeprav slovenske države še nismo imeli, ampak tako piše, oženjenega z Johano Slapar. Tudi on je umrl po osvoboditvi taborišča, vendar v tamkajšnji bolnišnici, 8. maja 1945. Partizanski viri sicer piše, da so ga februarja 1945 umorili Vosovci, ker da je z Jazbecem organiziral slovenske šole in pevske zbore, ki so nastopili po radiju za domobransko propagando. Torej, vsi ti arhivski podatki je treba z vsemi biti zelo previdni. O vzroku nemške aretacije v tistem času lahko samo domnevamo, kot lahko domnevamo tudi o vzroku aretacije Ernesta Jazbeca. Drago Pahor, ki je menda, kot sem rekel, prvi pisal o Jazbečevi aretaciji zaradi sodelovanja v obveščevalni mreži Vladimirja Vauhnika in Anteja Aniča, ki je v Trstu vodil Jože Golec, utemeljuje to domnevo le s časovnim sovpadanjem njegove aretacije z aretacijami več Golčevih sodelavcev. Navajam, čas Jazbečeve aretacije potrjuje domnevo, da je bil agent angleške obveščevalne službe. Za njim je trditev ponovilo več avtorjev, a takrat je bilo aretacij v vseh mogočih okoljih zelo veliko. Pravih agentov, ki so delali z Golcem, pa je bilo zelo malo. Velik je bil krog njegovih znancev in občasnih sodelavcev, ki so mu posredovali informacije. Ko so se nacisti odločili, da uničijo njegovo skupino, v kateri so tako in tako imeli infiltriranega protioveščevalnega agenta, ki je očitno spoznal vse zveze, so pozaprli veliko ljudi, tudi takih, ki so imeli z Golcem le bežne stike. Da ne govorimo o petčlanski družini Šibenik Razboršek, pri kateri je živel v Trstu. Trije njeni člani so samo zaradi tega zgoreli v Rižarni, enega so poslali v Buchenwald, enega otroka pa spravili v zavetišče za brezdomce. V Mauthausen so bili izmed Golčevih znancov in pogojno rečeno sodelavcev Vauhnikove mreže poslani še, kot rečeno, že omenjena Slavoj Slavik in Ivan Poljšak,
in sicer istega dne kot Jazbec, precej poznaje 2. februarja 1945, ker sta bila aretirana v Srednji Italiji, duhovnik Anton Duhovnik in častnik Rudolf Pogačar. Iz Ljubljane pa vsaj še inženjer Jože Sodja in pa Ciril Belšak, Vicko Dadič, Franc Fradel in Ante Gasparini. Kakšne informacije bi lahko posredoval Golcu Jazbec, ki je ustanavljal slovenske šole? Golca so zanimala minska polja v Tržaškem zalivu, namestitev vojaških edinic, sedeži ustanov in bivališča vidnih okupatorjevih predstavnikov, vojna industrija, premiki čet in blaga in podobno. Mogoče je Jazbec tudi kaj takega posredoval, da pa je bil njegov agent, bi težko verjel. K temu me nakiba tudi dejstvo, da mi ga preživeli člani skupine niso navajali kot člana skupine. Na izredno vprašanje, ali je bil Jazbec član skupine, mi je duhovnik Peter Šorli, ki ga je poznal in ga je srečal tudi v Tržaškem zaporu, preden so njega samega poslali v Dachau, povedal, da ne ve, a bi lahko bil, ker so ga zasliševali v istem času kot Golčeve sodelavce. O obveščevalnih nalogah pa nista nikoli govorila. Menil je, da se ukvarja šolstvom in ima svojo organizacijo. Ali je mogoče bilo delo za slovensko šolstvo vzrok za aretacijo? Znan je zapis profesorja Alojzija Gržiniča o Jazbecu in Živcu, smo ga že slišali. Skoro gotovo sta pripadala četnikom. Jazbec je deloval pridno in odločno, a premalo previdno in preveč ukazovalno. Ljudje so bili nezaupni, ker niso vedeli, kdo stoji za njim. Končno so ga Nemci odvedli v internacijo. Enako usode je zadela tudi Živca. Škoda je, da nista bila domenjena z domobranci, Slovenskim narodnim varnostnim zborom. Ti so poskušali šolsko vprašanje reševati dogovorno z Nemci. Cilj obeh pa je bil ta, da so si delali iluzijo, da bodo v Trst prišli Angleži in osvobodili Primorsko Angleži in bodo našli že slovenske ustanove. Monsignor Jakob Ukmar in duhovnik Matija Škabar sta Gržiniča svarila, češ da Jazbečov primer dokazuje, da je delo za šolstvo zelo nevarna stvar. Ko pa je po aretaciji Karla Živca Gržinič predlagal polkovniku Antonu Kokalju, da bi posredoval zanj pri Nemcih, je to odbil. Torej, z domobranci niste imeli dosti. Istrski hrvaški duhovnik Božo Milanović je v spominih, ki so v celoviti izdaji išli šele leta 1996 in se močno razlikuje od prejšnje, krajše izdaje, je Jazbečevo aretacijo pripisal sklepu Nemcev, da uničijo skupino mladih istrskih Hrvatov in Slovencev, ki da so hoteli v Trstu nastopati, zlasti s propagando, proti partizanom, vendar brez njihove vednosti oziroma dovoljenja, česar niso dopuščali. Partizani, da so skupino izsledili in začeli napadati, zlasti Ernesta Jazbeca, ki ga Milanović označuje kot slovenskega katoliškega študenta. Skupina naj bi sklenila, da komunistom vrne milo za drago. Žrtve te borbe, piše Milanović, naj bi bili tudi Stanko Vuk, njegova žena Danica in Drago Zajc, za katere domneva, da jih je ubil kdo iz omenjene protikomunistične skupine. Nemci naj bi kasneje člane skupine aretirali in konec junija 1944 poslali v taborišča. Tam, da so umrli Slavko Vitasović, Slavoj Slavik in Ernest Jazbec. O članu skupine Slavku Zoviću, o katerem pravi, da je bil sin Hrvata in Slovenka, ter da je zelo odločno in drzno delal proti komunizmu med Slovenci v Trstu, vendar je bil tudi v nemški službi, piše, da so ga komunisti zaprli, vendar je pobegnil. Poznaje, da so ga ugrabili na Tržaški ulici, odvedli v Ljubljano, obsodili na smrt in baje, polili z bencinom ter živega zažgali. Vse te trditve, kot lahko ugotovimo tudi s tega, kar smo že danes slišali, seveda niso zanesljive, a jih navajam kot še eno razlago za Jazbečevo aretacijo. Zlasti zato, ker se njegovo ime se veliko povezuje ravno z Zovićem, posvečeno mu je skoraj v celoti zadnja številka tržaške revije Quale Storia,
Zoričem, ki je bil prej pri Vosu, povzročil veliki udor Nemcev v partizansko gibanje v Trstu, postal član Četniške državne obveščevalne službe, DOS, in v zgodovinopisju velja kot mož, ki je povzročil aretacijo več kot 300 aktivistov Osvobodilne fronte in Vosovcev. Znan je dolg zapisnik njegovega zaslišanja z datumom 3. marca 1946, v katerem je na širokem podrobno pripovedoval o DOS-u v Sloveniji in na Primorskem ter o svojem zadržanju. Vendar je več podatkov nepopolnih in protislovnih. Na začetku pravi, da je DOS zaživel v Trstu decembra 1943 nastopom Ernesta Jazbeca in Karla Živca. Njegovo delovanje pa naj bi se končalo z aretacijami oktobra 1944. V nadaljevanju zaslišanja pa ni podatkov o kakem obveščevalnem delu Jazbeca in Živca, če zuzamemo trditev, da sta napisala nekaj poročil, neznano kakšnih. Zovič razlikuje med DOS-om, tajna služba, četniki, vojska in Modro gardo, četniško politično gibanje. In v glavnini zaslišanja Jazbecu pripisuje pripadnost le temu, pravi Modri gardi. V okviru Modre garde naj bi po kapitulaciji Italije nastal nacionalni odbor za Primorsko. V njegovem odboru za Trst naj bi bila Jazbec in Živic zadolžena za propagando. Ko našteva obveščevalce DOS-a, ki so bili v stiku z angleško obveščevalno službo, Zovič Jazbeca ne navaja. O sebi pa pove, da je po nalogu nadrejenih veliko sodeloval z Jožetom Golcem. No to samo še kot zanimivost, Zovič je bil res ugrabljen v Trstu, zasliševan in sojen. Razširili so glas, da so ga ubili. Dejansko je bil 9 let zaprt v Ljubljani, Mariboru, Novem mestu in na Igu. Veliko je pretrpel. Srečanje z njim v zaporu sta opisala kasnejši škof Stanislav Lenič in ekonomist Ljubo Sirc. Ko so ga izpustili, je že imel raka na črvesju. Umrl je 21. marca 1979, pokopan je na Žalah, a na nagrobniku ni njegovega imena. Hvala. Za razčlenjen in dokumentiran poseg, ki je bil zadnji v današnjem študijskem srečanju in kot vse najboljše zgodbe se ostajajo brez zaključka zaenkrat. Z moje strani se zahvaljujem vsem za sodelovanje, sodelujočim, publiki, da je v takem številu ustrajala 4 ure, kar je zame, ki delam poklicno že desetletja. Prvič se mi zgodilo, da je bilo toliko ljudi na 4-urnem posvetu, organizatorjem in vsem tistim, ki so omogočili to srečanje, ki, kar se mene tiče, osebno mnenje moje je, dokazuje, da je drugačen pogled na medvojno in povojno zgodovino možen tudi na Primorskem in s primorskimi ljudmi. Sedaj za zaključni poseg v imenu pripravljalnega odbora še Renato Pozbersič, prosim. Hvala Eriki za besedo, pravzaprav ni kaj več dodati, vsem skupaj želim ten vikend. Bi se pa iskreno zahvalil v tej priložnosti še posebej sorodnikom, vsem, ki ste nas podpirali, verjeli v to, da se bo to zgodilo in se je zgodilo, zlasti pa gospe Majdi, Maček, oziroma Jazbec Maček. Komu zdi, da smo več vprašanj danes odprli kot zaprli, se mi zdi, da je prav tako. Se zahvaljujem vse referentom, začeli še z prvo gospo Majdo, potem z gospo Miro, omenjam dame, doktorja Božino, profesorem Kopčernicem, potem pa zadnjima dvema, se pravi profesorem Martinom Breclem in pa našim neprekinljivim in objevnikarjem, vsak je dal svoj kamenček v mozaik poznavanja zapletene primorske, goriške zgodbe. Kolebali smo, ko smo
pripravljali to zadevo, ali bilo v Ljubljani, ali v Trstu. Na koncu se nam je zdelo, ker je Komen na Goriškem, ker je Jazbec se šolal Ernest na Goriški gimnaziji, razumno v semenišču, prav da, in to se je tudi danes potrdilo, da smo zadevo pripravili v Trgovskem domu v Gorici. Bi rekel samo še to, če ima kdo še kaj za dodat, čisto na koncu, bomo končali, jaz seveda. Imamo namen pripraviti zbornik, ko bo čas dopuščal in finance. Ta posvet je bil organiziran skoraj brez financ. Za ilustracijo sodelujoči na posvetu gremo za eno večerjo, ki si bomo sami plačali. Tako da temu se reče... malo za šalo, malo za res. Če imaš še dolgi zadat, prosimo, da bi pa hvala ukončali, ker nas čas nekoliko priganja. Še enkrat hvala vsem in vsakemu posebej in kot je rekla Erika, ki je v imenu organizatorjev držala 4 bogate pogoncev in tudi vodila današnji večer, tudi Eriki. Uspešno. In popolne tudi hvala lepa. Vse skupaj. Skupaj nasvidenje, samo zakonč eno stvar. Ernest Jazbec se je zgodil danes. Imamo na zalogi še nekaj imen, goste in gospodov, ki so oblikovali našo primorsko-goriško preteklost, polpreteklost in verjemite, bomo v bodoče še podobnega organizirali. Tudi takrat pa to noč.